Dobar dan, lepo pozdravljeni. Izjemno smo veseli, da ste se udeležili v tako visokem številu. Pravzaprav malo previsokem in kar se tega tiče še sporočilo strani pritličja. Lahko se posedete tudi v preostalih sobah, ozvočenje bo vklopljeno. Če še ni, pa bo zelo kratko, tako da vam ne bo treba stati. To, kar se tiče pritličja. Kar se tiče Inštituta za delovske študije, mogoče eno uvodno opravičilo in sicer za neažurnost naših napovednikov. Namreč napisani so bili že cel teden nazaj v optimističnem vzdušju, ko je vel po grškem referendumu, tako imenovanem OHI referendumu. In en teden v zadnjem času je očitno traja kot svetlobna leta. Tako da, danes imamo tukaj štiri osebe, ki nam bodo pomagali reinterpretirati to situacijo in ugotoviti, kako zelo črnogledi moramo biti oziroma ali je mogoče potegniti kaj pozitivnega iz dogodka zadnjega tedna. Konkretno z mano tukaj so, če gremo iz moje desne, Boštjan Remic iz Inštituta za delovske študije, Murat Mekina, novinar časopisa Mladina, Rok Kogej, prav tako iz Inštituta za delovske študije in pa profesor Bogomir Kovač iz Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Zdaj, kar se mene tiče, v resnic nimam veliko druge možnosti, kot preprosto začnem popolnoma direktno. En teden nazaj smo bili vzhičeni in optimistični, danes bistveno manj in me čisto zanima po vrsti od enega do drugega, kakšno je vaše osebno videnje, kaj točno se je zgodilo v tem tednu dni. Pa mogoče poštevam kar v tebe. Lep pozdrav še v mojem imenu. Ja, to vprašanje začetno zahteva zelo, zelo dolg odgovor. Tako da ne vem, kje začeti, niti kje končati. Res je neverjetno, koliko stvari se lahko zgodi v enem tednu ali pa v 14 dneh. Ko se v desetletjih ne premakne nič, potem pa pride do tega, da se dejansko lomijo kopja v politiki, v ekonomiji, na nacionalnem in dejansko na evropskem in svetovnem nivoju. Kaj se je zgodilo? Točno to, od enega, mislim, da zelo pomembnega simbolnega dogodka, od referenduma, od suverene demokratične odločitve grškega ljudstva, da je na nek način neoliberalizma, neoliberalne doktrine vrčevanja, zategovanja dovolj, se je praktično čez noč vodstvo Sirize odločilo, da pa vseeno ta mandat interpretira nekako tako, da se skuša vseeno dogovoriti za boljše pogoje. Da ne bi bil predolg, pa mislim, da bo to itak neko vprašanje, ki se bo skozi celotno razpravo postavljalo, bi mogoče s čist svežim intervjujem Janisa Varoufakisa, prejšnjega finančnega ministra, se ga verjetno vsi poznate in ga ni potrebno predstavljati, je imel enega od prvih intervjujev, in je zelo slikovito opisal, vse veste, da če je kaj Varoufakis, je absolutno človek stila in to tudi pri njegovih besedah velja. In je rekel, da je po referendumu prišel jahajoč na oblaku upanja in entuzijazma na demokratični odločitvi grškega delovnega ljudstva, da je dovolj, da je treba prekiniti s tem. Pride v pisarno Sirize, tam je bilo vodstvo, recimo Aleksisa Ciprasa verjetno poznate, Jani Dragasakis je še eno ime, ki je mogoče znano, pa Jorgos Tatakis. Ta imena navajam zato, ker gre recimo bolj za tisto pragmatično, realistično, recimo temu bolj desno strujo znotraj Sirize. In Varoufakis reče, prijahal sem na oblaku, ampak spustil me je direktno na trdna tla. Dejansko je mogoče tista interpretacija, ki je dal Ambrose Evans Pritchard. To je novinar britanskega telegrafa, ki je zelo konzervativen časopis, načeloma časopis angleških toricev in je napisal po referendumu en zelo, zelo dober članek. Torici so pač predvsej evroskeptični, vse to verjetno veste. Hkrati imajo pa to konzervativno idejo o nacionalni suverenosti, o pomenu državnega parlamenta
in to je tisto, kar jim dejansko predstavlja nek zelo visok politični ideal. In to je tisto, kar bomo verjetno tudi kasneje v debati ugotovili, je bilo suspendirano ne nazadnje s samim vstopom v evropske integracije. In kaj je Evans Pritchard napisal? Vprašal se je na glas, ali je Siriza res želela slišati ne, ali je bil to tisti njen zadnji dejansko poskus, s katerim bi legitimirali to, da bodo sprejeli kompromis. In mogoče je to pač interpretacija, ki se je zdaj v zadnjih dneh pokazala kot pravilna. Vsekakor je pa še ena druga stvar in mogoče glede na nekatere razprave, ki smo jih že imeli v sklopu inštituta za delovske študije in tista stvar, ki jo sem jo že velikrat ponovil, pa jo bom spet seveda vprašanje pripravljenosti na izhod. Pokazalo se je dejansko, da zaradi kreditnega dušenja, zaradi neke strategije načrtne, ki so jo vladajoče elite Evropske unije izvajale do Grčije, je prišlo do tega, da je mogoče vodstvo Sirize malo idealistično, ampak na levici pač brez idealizma ne gre, no? In tudi malo naivno pričakovalo, da bo ta odločitev dejansko preobrnila razmerje sil, da se bo dal doseči kompromis s to suvereno, legitimno, po vseh sistemskih standardih, po tako imenovanih standardih meščanske demokracije, je šlo za popolnoma demokratično odločno 61 in še nekaj odstotno zavrnitev teh predlogov trojke in je mogoče vseeno bil tudi nek entuzijazem, da s to odločitvijo v svojih rokah lahko doseže Siriza več v tem kompromisu, predvsem kar se tiče restrukturacije oziroma odpisa dolgov. Pa ni. To sta dve interpretacije, ki se mi zdita najboljši. Jaz upam, da bomo skozi razpravo šli od bolj konkretnega k abstraktnemu, torej da se ne bomo preveč ukvarjali z datumi, minutami in drugimi zgodovinskimi fusnotami, ampak da mogoče skušamo tudi pogledati, kakšni so bili pa drugi družbeno-ekonomski premiki, ki so se pokazali skozi te dejansko razmerja na samem terenu oziroma za pogajalsko mizo. Tako da jaz sem že malo dolg, pa bom kar vrnil besedo. Borut, mogoče ti danes je objavil prispevek, ki je bil predvsem malo bolj benevolentna interpretacija dogajanja, tako da če bi mogoče ponovil, kakšne tvoje stališče. Ja, jaz sem optimističen. Gre za to, da imamo opraviti na drugi strani z neko zgodbo, torej recimo to zgodbo predstavlja Nemčija, ki je bila zelo trdna v zadnjih letih, nek monolitni blok. In proti takšni zgodbi je nemogoče zmagati na kratke proge. Nujna je na nek način vztrajnost, torej počasno najedanje tega, kar tukaj moramo pričakovati. Zdaj, iluzorno bi bilo, poskušamo pogled na drugi način, a smo zdaj pričakovali kaj, da bojo, mislim, odpisali dolgove Grčije. Kaj. To je nerealno. Ne? In tudi verjetno to ne bi zdaj rešilo situacije, rešilo bi morda za Grčijo, Slovenija bi še celo ostala v istem sistemu, Španija isto in tako naprej, ker pri Grčiji se seveda ne gre za Grčijo, gre se za celoten sistem, ki bi se izkazal, ki se bolj kaže kot nevzdržen. Tako da je to treba gledati, kaj se dogaja, je treba gledati malce bolj skromno, ne imeti prevelikih pričakovanj. Treba je gledati na dolgi rok. Zdaj v tej etapi ni prišlo do nekega preloma, revolucije, karkoli, če bo to pričakoval, kot spravim, bi to bilo iluzorno pričakovati. Videlo pa se, ne, to smo pa zdaj vsi videli, ne, verjetno je gospod Schäuble se kotil, dobil je, končno se je proti Nemčiji malce dvignila Francija, naprimer Italija, to doslej še nismo videli. Kar pomeni, da so se v tej zgodbi že začele delati neke kreki. Ne? In ko vemo, ko so enkrat kreki, se lahko to hitro potem, ne, cesarjeva oblačila hitro padejo in se vsi zavejo, da to tako ne gre. Zdaj morda, ne vem, bodo ugotovili, da pa je kaj, zdaj Grčija, torej Cipras, vseeno
se da s njim pogovarjati kakorkoli, da se da priti do nekega zaključka. Treba pa vedno še nekaj, da če si, no, mislim, pa če si grete pogledati, če pustite vse interpretacije, karkoli je bilo, če grete pogledati dokumente, kaj so se prej pogovarjali, kaj so se zdaj, torej, stvar se bo še nadaljevala, ni prišlo do nobenega zaključka. Oni so se zmenili dejansko danes, da se bo še pogovarjali in kolikor kaže jo izkopiček tega včerajšnjega mitinga, bojo ti pogovori vsaj še 3 leta na primer naprej tekli. Kar pa je dobro, ne? Če ti imaš še enkrat na drugi strani nek tak monoliten blok, neko zgodbo, ki se je toliko časa gradila, recimo, če je to neoliberalistična zgodba, ki se je gradila od leta 1991 naprej in je že kazala, kot da ni druge alternative, bo nekaj časa tudi trajalo, da se bo razgradila. Ne? In to je proces, zdaj, debata se bo zdaj premaknila v nacionalne parlamente, še dosti bomo o tem govorili, in mislim, da je pač korak je v pravo smer. Ja, začetek, če bi lahko, če bi lahko odgovoril Bogu to, no. Strinjam se z njegovo oceno, da se včeraj še ni nič končalo. To, kako se bo končalo, mislim, da je predvsem odvisno od razpetov ne samo naslednjih mesecev in let, ampak predvsem naslednjih dnevov in tednov. Kakšen bo recimo odziv znotraj Grčije, pa tudi recimo nekega solidarnostnega gibanja mednarodno. Ne preostane tistega, kar je pa rekel, bi mu pa odgovoril z Keynesom. Na dolgi rok smo vsi mrtvi. In če verjamemo recimo Paulu Masonu in njegovim virom, sicer enemu najboljših angliško govorečih poročevalcev iz Grčije, in njegovim virom iz grškega gospodarstva, je Grčiji že zdaj primankovalo recimo energentov, mesa, potem recimo tudi farmacevtskih izdelkov in tako naprej. Skratka, nadaljnega izstradanja socialnega, energetskega, tudi kar se z drugih dobrin tiče, ne bi niti prinesli in tudi ne bodo prinesli, če se bo takšna situacija še naprej vlekla. To, kar se tega tiče. Bi pa odgovoril o tem, Dragan, pač na tvojo originalno vprašanje. Tisto, kar se je recimo zame spremenilo v zadnjem tednu in tukaj pač tudi odgovarjam na Boštjanovo željo, namreč z Boštjanom sem že eno takšno razpravo imela, mislim, da v Litvah januarja ali februarja, skupaj z Lukom Mesecem in takrat je Boštjan zagovarjal to, da mu je mogel biti plan B prva opcija, torej izstop in enostranski odpis dolgov bi mogla biti prva opcija za Grčijo, medtem ko sem jaz zagovarjal drugo možnost med vsemi možnimi, in sicer, da ja, plan B mora biti v igri, ampak predvsem kot neko pogajalsko orodje. Zdaj sem prepričan, da tudi če bi bil plan B izdelan in izvedljiv v zadnje pol leta, se pogajanja kaj drugačne bo mogla izvesti. O tem priča tudi recimo Varoufakis in o tem intervjuju, ki ga je že omenil Boštjan, pa tudi recimo v petkovi kolumni za Guardian, kjer je izredno rekel, da po vseh njegovih indicijih, po vseh stališčih nemškega finančnega ministra Schäuble v pogajanjih, kaže, da ne samo, da je Schäuble oziroma Nemčija pripravljena vrši Grčijo ven iz območja evra, ampak da je morda to njen tudi cilj. Zaradi stabilizacije, ekonomske stabilizacije območja evra in predvsem zaradi discipliniranja Francije in Nemčije. Zdaj, kar se tega tiče, mislim, mogoče sam še tole poanto, no? Ki se mi zdi dobro izhodišče, potem tudi za naprej za razpravo. Mislim, da se je zelo pomembno pa predstaviti recimo, kakšne so neke objektivne materialne omejitve pri recimo izbiri različnih strategij. Ne zato, ker bi pač recimo grško vlado oziroma pač vodstvo Sirize kakorkoli upravičeval, ampak zato, da bi pač razumeli neke objektivne pritiske, v kateri se recimo ni ta vlada, pa tudi recimo naša vlada bi znašla. Mogoče tukaj pač najboljš uporab neko zgodovinsko analogijo, recimo z letom 1991 pri nas, ko smo bili tudi v podobni situaciji, ko smo mogli spreminjati recimo valuto. Ampak takrat recimo je bila splošna politična situacija in nacionalna in mednarodna naklonjena temu, da izide recimo Slovenija iz krize, imeli smo vso mogočo podporo, imeli smo pripravljenost recimo in razpoložljivost kadrov v Sloveniji, da je nekaj takšnega izpele. Danes, če bi recimo v Sloveniji prišla na oblast recimo ustreznica Sirize,
oziroma leva, malo bolj leva ustreznica Siriza, tako si jo jaz predstavljam, to je Združena levica, skupaj recimo z neko spodobno koalicijo, bi se znašla popolnoma drugačnih razmerih. V Grčiji recimo je trenutno proti izstopu iz območja evra preko 80% ljudi. Predstavljam si, da če bi sondirali recimo to vprašanje v Sloveniji, bi bilo dobil zelo podoben odgovor. Zdaj, predstavljate si nekaj takšnega, če bi se recimo pripravljala potem ta naša leva vlada, ustreznica Sirize, tukaj v Sloveniji na izstop iz območja evra. Naletela bi na popolno neodobravanje, ne samo recimo ljudstva, ampak tudi državnega aparata, ključnih finančnih institucij, gospodarstva in tako naprej. Znašla se bi se obkrožena sovražniki, s tistimi sovražniki, ki edini premorajo praktično neko operativno in drugo znanje, potrebno za izpeljavo recimo nečesa tako kompleksnega, kakor je sprememba valute. Meni to recimo postalo kristalno jasno ravno na zadnji skupni seji parih odborov parlamentarnih, na kateri smo obravnavali vprašanje Grčije oziroma ekonomskih posledic možnega grškega izstopa iz območja evra in enostranskega odpisa dolga. V tisti sobi so pravno jaz kot crkovni sodelovec in Luka Mesec kot poslanec, obkrožena s poslanci, rečemo temu, meščanskih strank, z predstavniki, recimo predstavniki Banke Slovenije, finančnega ministrstva in še neki drugimi birokrati. Vsakič, ko je Luka spregovoril, ko je pač dal, rečemo temu, disidentsko stališče glede na tisto, kar sicer zagovarja naša vlada in kar zagovarja, recimo, njen birokratski aparat, je naletel ne samo na neodobravanje, ampak na posmehovanje se strani neizvoljenih birokratov in tako naprej. Predvsem so bi tukaj recimo pač zelo očitni, recimo pri svojem odklonilnem stališču do tega, kar je Luka govoril, birokrati finančnega ministrstva, na čelu z državno sekretarko Ireno Sodin. Tukaj govorim o smehu, tukaj govorim o poniževanju, tukaj govorim o skakanju v besedo. Skratka, v tisti sobi je bil Luka, pa jaz sem bila obkrožena s tistem, čemor mislim, da lahko, mogoče malo smešno se sliši, ampak mislim, da najbolj korektno in eksaktno temu lahko rečemo razredni sovražniki. In to bi bila situacija, v kateri bi se znašli mi in to je situacija, v kateri se je znašla tudi grška vlada. Recimo isto pol meso mi je poročal pred parimi tedni o tem, kako ministri iz sirizene kvote na njihovih lastnih ministrstv praktično ne uživajo popolnoma nobene podpore. Varoufakis konkretno je mogel biti sam svoj PR-ovc, kljub temu, da je imelo ministrstvo svoje, recimo, aparat za stika z javnostjo, je bil popolnoma nekooperativn, kakor je bil nekooperativn tudi preostanek, recimo, ministrstva. Grška nacionalna banka je, recimo, na njenem čelu je človek, ki želi trojka za tehničnega mentarja grške vlade. Banke grške, kljub temu, da so nominalno v grški lasti, zaradi vseh teh dokapitalizacij in drugih oblik reševanja v preteklih petih, šestih letih, so zopet na njihovih čelih se popolnoma nekooperativni, zopet razredni sovražni. To so ljudje, to so vodstva teh bank, ki ne samo, da ne sodelujejo z vlado, ampak celo jo odkrito sabotirajo. V vseh ključnih trenutkih dajo ven, recimo, informacije o stanju bančnega sektorja, da lahko potem grška borza in drugi finančni trgi še toliko bolj podivjajo. Tako da, vprašanje strategije, ki jo treba obrati v takšnih razmerah, ni neko abstraktno vprašanje, kljub temu, da je tudi to, da je treba nam ga pogledati tudi tako, ampak je vendar je treba pač razumeti, da izbire posameznikov in recimo institucij, kakor je svoje politične stranke, so odvisne tudi od objektivnih situacij. Zopet, Sirizinega vodstva ne upravičujem. Je kapitulirala v vseh točkah, ko je dobila priložnost za kapitulacijo. Reševala je samo krvoločnost Šojbla in preostanka trojke. In njena strategija je popolnoma napačna. Ampak treba pa je, zato da bi lahko njihovih napak ne ponavljali, je treba tudi razumeti, zakaj so jih v nekih danih zgodovinskih okoliščinah naredili. Zdaj, kakorkoli pač lahko rečemo, kaj je kdo pričakoval v tem tednu, v tem tednu se ni moglo in se tudi ni zgodilo ničesar.
Politični referendumi ob zaprtih bankah nimajo sicer nekega velikega smisla. Bili so tukaj kot nek logičen političen odgovor Ciprasove vlade, da skuša najti nek preostanek legitimnosti znotraj, glede na poraz, ki je bil evidenten ozven. Drugega izhoda najbrž ta vlada ni imela, drugega izhoda tudi nima v pogojih, ki so bili zanjo odprti pravzaprav že nekaj časa in ki je na nek način bil preprosto tunel, kjer ni nobene možnosti rešitve. Poraz je bil podpisan v narekovajih približno 14 dni pred tem, kajti v tistem hipu, ko se je Evropska centralna banka, ki je po svoji definiciji opredeljena kot neutralna politična institucija, privoščila največjo možno politizacijo primera. In največja možna politizacija primera je takrat, kadar vi prisilite banke, prisilite državo, da postane seveda nelikvidna. Se pravi, da prekinete denarni tok. Katerakoli vlada je prisiljena ne zgolj zaradi političnih opcij, to, kar lahko uporabimo njihov izraz humanitarnih socialnih razmer, da poišče kakršenkoli kompromis. Kajti brezkompromisnost, ki jo je pokazala evropska falanga, je bila tukaj popolnoma jasno začrtana. Hočem povedati, da se tukaj preprosto ni moglo storiti ničesar drugega. Če bi Grčija imela seveda možnost izhoda, in možnost izhoda je samo takrat, kadar imate vi določeno ekonomsko, politično in denarno avtonomijo. Če tega nimate, če evro postaja, kar je danes definitivno jasno, tuj denar v evrskih skupini, kjer torej ne morete neposredno na nek način oblikovati temeljne ekonomske parametre, to je se pravi finančne, denarne tokove v neki državi, preprosto nimate ekonomskih možnosti za politično-ekonomsko preživetje. Mislim, da je bilo to jasno, da imate banke, ki so še danes zaprte, da so seveda pogajanja, ki so tukaj farsa, kajti vsi pogoji, ki so seveda postavljeni, so postavljeni tako, da mora vlada v Grčiji seveda to tako ali drugače podpisati. Zakaj se je seveda zgodil nek premik in zakaj ni morda prišla v ospredje morda še radikalnejša nemška opcija? Mislim, da se je tukaj v tem umestnem času zgodilo vendarle v tem tednu nekaj, na kar je treba pozoriti. Izjava, da je problem Grčije ne toliko problem, če hočete, grške države, ne toliko problem morda odnosa Grčije do Evropske unije, pa da je to geostrateški problem. Kajti trikotnik euro, Evropska unija in NATO je v bistvu zapečaten. In danes ga mi niti formalno pravno, niti politično nismo odpečatili. Izstop iz ene ali druge alternative seveda pomeni izstop iz celote, se trenutno tako pravzaprav kažejo stvari. In v takšnem primeru je seveda položaj, ki ga zlasti Združene države Amerike ne želijo, seveda tisti, ki je morda najbolj pomagal k spremembi nekaterih evropskih stališč. Saj kar zadeva najtrdnejših nemških stališč. To, da imamo danes v ozadju angleško, britansko kampanjo za potencialni izhod, za spremembo, ki jo neposredno zahteva. Danes imate dve alternativi. Kako spremeniti Evropsko unijo? Grčija, ki je želela spremembo znotraj Evropske unije in evroprostora, in Velika Britanija, ki zadeva precej radikalnejše spremembe. In Britanci so edini, ki v določeni trenutku ob podpori Združenih držav Amerike lahko ustavijo nemški stampel. Tako da, če se vrnem nazaj na samo izhodišče, v tem tednu se ni zgodilo nič, kar ne bi bilo že odločeno prej. Ne glede na to, kakšen bi bil grški referendum. Grški referendum je seveda sijajen, kar zadeva po eni strani, bil tudi protisloven z tega vidika, kako bo
danes bo položaj Siriza seveda problematičen. Ampak temeljni namen, kot vidite, celotnega postopka, ki ga Evropska unija želi izvršiti, je, da želi dvoje. Prvič pokazati in dokazati, da nobena politična alternativa zlasti leve provenience v Evropi ni mogoča. In drugič, da ni mogoč nikakršen odpor proti temeljnih vsem, ki so seveda v Evropi tako ali drugače začrtane iz določenih birokratskih kapitalskih centrov. To sta dve zelo pomembni sključili. Grki so imeli neko iluzijo, da je seveda mogoče zaradi posebnega položaja, vloge, pomena Grčije, igrati to igro sprememb. Da se bodo morda na konceptu reševanja grške krize, tudi morda v teh dramatičnih zadnjih 14 dneh, da bo prišlo do drastične spremembe in da bo tako imenovani tretji sporazum, ki je danes seveda bistveno drugačen od tega, kar je prvotno grška vlada pričakovala, tisti, ki bo seveda omogočil spremembo Evropske unije. Grškega problema namreč, ne glede na vse ostale stvari, ni mogoče rešiti brez sprememb Evropske unije. Brez sprememb evroobmočja. To pa so trenutno koncesije, ki jih danes politika v Evropi ni sposobna in tudi ni pripravljena sprejeti. Tudi ne za ceno, da se pravzaprav Grčija tako ali drugače izloči ali bistveni meri omeji. Ker drugega izhoda, kot rečeno, ni bilo, je seveda bolj ali manj Grčija tvegala to, kar je tvegala. Namreč treba se zavedati, da tudi ob morebitnem izstopu Grčije iz evroobmočja, ob uvedbi seveda drahme, kot potencijalno, mi imamo seveda tukaj mnogo, tako kasneje strokovno govorimo, valutnih rešitev, je vendar je danes jasno, če tukaj ne gre za željo, za na nek način neko skupno namero, kako ta izstop servisirati, je grški položaj seveda še bolj brezizhoden celo od tega, kar se jim danes dogaja. Sej na kratek rok. In to je tisto, kar seveda lahko dramatično zasuče seveda tudi položaj v sami Grči. Položaj, ki ga je kolega prej opisoval, seveda kaže na to, da je Siriza z svojim pristopom, z svojo administracijo, z načinom, s kakšnimi institucijami ima opraviti znotraj Grčije, seveda v delni opoziciji, ne glede na to, kakšna je politična vloga. In mislim, da je to seveda prevagalo nekako bolj v real političnem smislu, zakaj se je odločil drugače Cipras, kot Varoufakis, ki je seveda imel tukaj vse skozi veliko več manevrskega prostora, kot akademik v političnem življenju in seveda mislim, da je njegova odločitev o odstopu bila jasna tam nekje že od srede maja in je samo inteligentno čakal na najboljšo in najbolj povedno priložnost, kdaj jo bo izpeljal in seveda takšno priložnost je dobil. Ja, mislim, nasplošno se strinjam z vašo analizo, mislim, v vseh ključnih točkah, mogoče samo tukaj treba malo bolj jasno predeliti, da ja, seveda, pač to, kar se je zgodilo v zadnjem tednu, je bilo določeno že dosti prej, ampak spet manevrirni prostor ni bil toliko zožen, recimo, v mesecih pred tem tednom, zlasti pa ne, recimo, ob nastopu Sirizine vlade. Kar hočem reči je, recimo, omenili ste, da Varoufakis je vendarle že pred meseci, kot tudi omenil v svojem intervjuju, se pripravljal na možnost izstopa iz območja evra in je napovedal, da pred, recimo, ko bo se situacija zaostrila, bo Evropska centralna banka sprejela politično odločitev in ukinila likvidnosti dostop grških bank, dostop grških bank do neke finančne likvidnosti. In zato tudi pripravil pač alternativni načrt. Alternativni načrt, ki je bil absolutno predvsej bolj radikalno tistega, kar se je tudi dejansko potem izpeljalo. To je bila recimo izdaja zadolžnic, skratka neke alternativne, de facto alternativne valute, to je bil prevzem grške centralne banke, v kateri se še vedno skriva precej likvidnostih rezerv in to je bilo tudi recimo striženje javnega dolga, če ne drugače tako, da jo pač ne bi odplačevali več obresti in glavnic od dolga, ki ga dolgujejo Evropske centralne banke in recimo drugim stranem trojke. In to govorimo samo zdaj v zadnjih parih mesecih.
Ampak zakaj do tega ni prišlo? Tudi to omeni Varoufakis. Zato, ker je bila potem sprejeta politična odločitev. Politična odločitev, ki jo je lahko kot njegov nadrejeni sprejel samo Cipras in njegovi ožji sodelavci. Predevam, glede njihovo splošno orientacijo, da je bil tukaj saj še recimo Janez Dragasakis in pa Euklid Tsakalotos, torej pač finančni minister, ki je nasledil Janeza Varoufakisa. Pričemer pač to ni bila neka nova ideja, ta možnost izstopa iz območja evra. To je neka dolga razprava, ki se v Grčiji vleče že vsaj zadnjih 5 let, od leta 2010-2011, ko sta jo začela na straneh revije International Viewpoint francoski marksist, ekonomist tudi, Michel Izon in Kostas Lepavices, sicer danes poslanec Syrize, ni pa tudi njen član, ki je verjetno najbolj goreč in tudi najbolj prepričljiv zagovornik izstopa Grškega iz območja evra in tudi na ravni recimo nekega strateškega premisleka tudi predvidel vse recimo opcije, ki Grčija ima in tudi recimo najverjetnejši razplet dogodkov. Ta razprava se je torej začela že pred skoraj 5 leti in takrat recimo so se saj na neki abstraktni strateški ravni začrtali recimo te osnovni parametri, potem v zadnjih letih, predvsem pa v začetku letošnjega leta z izidom knjige Agenda Trojka, pa sta jo Kostas Lepavices in njegov nemški kolega Heiner Flesbeck še analitsko in teoretsko pa tudi zelo praktično utemeljila. Torej, kakšna bi bila tam, kako bi ta izstop iz območja evra Grški dejansko izgledal. Skratka, tukaj govorimo o neki seriji političnih odločitev, ali pa niti ne političnih odločitev, kakor o neki res trdovratni politični poziciji, na kateri ustraja Syrizino vodstvo, trenutno Syrizino vodstvo, ni nujno, da bo to ustalo tudi v prihodnje, že od samega začetka. In tukaj je tista usodna napaka. Na to, da tudi če so zagreti evropeisti, jaz mislim, da tukaj je v biti nek tudi ideološki problem, ni samo problem nekih objektivnih materialnih omejitev, tudi če so zagreti evropeisti, ki so zavezani k projektu Evropske unije, ki so prepričani, da ga je mogoče Evropsko unijo in Evropsko monetarno unijo reformirati od znotraj, bi moral vseeno se pripravljati na možnost izstopa iz območja evra, ker sicer bi se potem v pogajanjah lahko jim to vrlo kot grožnje, kar se na zadnje tudi zgodilo. Izstop iz območja evra potem ni bila več v zadnjih, recimo, tednih grožnje na strani Grčije, ampak je bila izrecna grožnja na strani pogajalcev Trojke oziroma najvidnejši zagovornik grškega izstopa je bil ravno Wolfgang Schäuble. Skratka, tukaj moramo govoriti tudi o nekih strateških razlikah, strateških premislekih in mislim, da tukaj je tista rak rana Syrizinega projekta, kot se je recimo v resnici zadnje pol leta. Ne toliko v nekih objektivnih materialnih okoliščinah, ki so se gotovo v zadnjih tednih zaostrile, kot recimo o tem že od samem začetku, ko so nastopili oblast. Mislim, zelo dobra izpočnica. Mislim, da je ključno vprašanje, o katerem se moramo pogovarjati, vsaj na tej rani je vprašanje strategije. Ne bi se strinil s tem, da gledamo stvari preveč z neke dolgoročne vizije, z vizije počasnih sprememb in tako naprej, ne nazadnje, socialistična politika in moramo se zavedati, da Syriza in njena zgodovina, ki je blazno bogata, pač izhaja iz recimo nekih evrokomunističnih, pa tudi bolj klasično komunističnih frakcij, potem izhaja iz maoističnih delov, iz zelo revolucionarnih študentskih gibanj in tako naprej. Tukaj ne gre pač za vsakem, tukaj ne gre za neko malo bolj poskus klasičnih socialdemokracije, ampak gre za socialistično politiko in socialistična politika je pač smislim, da politika rezov, politika prekinjanja z obstoječimi stvarmi in ne politika iskanja kompromisov. In mislim, da je tudi tukaj eden od pomembnih vidikov, no, čist psiholoških, da je Alexis Tsipras politik iskanja kompromisa v času pač zelo divjega razrednega boja, ki ga vidimo vsaj po krizi 2008, ko kompromis ni možen. In to je eden od tistih, mislim, da taktičnih vprašanj. Moramo se vedeti, vprašanje strategije in vprašanje taktike, ampak mislim, da je
važno podariti, da je Siriza zgrešila dvakratno. Ker mislim, da je še en zelo pomemben intervju, ki je bil narejen anonimno z enim od članov pogajalske skupine Sirize. In je povedal, da oni so šli vseeno precej naivno, idealistično v ta pogajanja, da bodo res našli zaveznike v tisti stari evropski socialdemokraciji, pri Renciju, Holandu in tako naprej. Seveda, do zadnjega trenutka so bili te ljudje tako zelo na liniji, pa tudi na koncu v bistvu so bili, kaj naj rečem, no, neoliberalci s človeškom obrazom v najboljšem primeru. In dejansko so šele po nekaj mesecih v Sirizini pogajalski skupini spoznali, da ne gre za nič drugega kot pa ravno to, kar je profesor Kovač omenjal, pač za neko načrtno strategijo strani evropskih elit za, temu je Varoufakis rekel, finančni terorizem. Torej za sesuvanje bančnega sistema, za spravljanje Grčije v položaj nelikvidnosti. In dejansko je Siriza delala tudi taktične napake na samih pogajanjih. No, to mislim, da je Varoufakis tudi malo samokritično priznal. In seveda so objektivni materialni pogoji, ampak socialistična politika nekako malo poenostavljeno rabi neko teorijo za to, da te materialne pogoje uspe prepoznati silnice, konjunkturo in tako naprej. In na podlagi tega se mora odločiti za strategijo. In ta strategija je vsaj v teh primerih zelo jasna. Ja, evro, ne evro. Prelom z evrom oziroma obstanek v evru. In to, kar je Rok prej omenil, tukaj je šlo za polemiko, ki smo dejansko spremljali več let. In dejansko se je pokazalo, da je Siriza preprosto ujetnica te proevrske strategije. No, to je bil glavni odločujoči moment v tem, ker se je v zadnjem tednu so se vsem pokazale priložnosti. Ne moramo odmahniti z roko pa reči, da dejansko, ne vem, prvi, to je praktično presenden, seveda lahko rečemo, da je bil tisti irski referendum v Lizbonski pogodbi in tako naprej zavrnitev, pa so ga potem ponovili, da je bil to že recimo nek upor proti tej neoliberalni strukturi Evropske unije in njenem političnem delovanju. Ampak dejansko je šlo za suvereno po vseh pravilih, recimo temu kapitalistične družbene formacije in parlamentarne demokracije za jasen, legitimen, demokratičen ne. In to je seveda, okolikor bi prišlo do recimo preloma tudi znotraj Sirize, strategijo zasledovanja ostanka v območju evra, priložnost za res. Grexit dejansko, kakor, mislim, da je bila tista moja glavna kritika in tudi kritika Kostasa Lapavicasa, da se Siriza nikoli ni resno pripravljala za to, da bi prelomila samim evrom. Nikoli dejansko iskali geopolitičnih zaveznikov od začetka, nikoli niso imeli plana industrijske politike, nikoli niso imeli plana koordiniranega razvoja tistih delov gospodarstva, ki bi lahko pač potem pomenal neko gospodarsko obnovo, na kateri bi lahko temeljila tudi socialna obnova. Torej nekaj, če mora lahko rečemo radikalni kenizanizem. Ampak ta program dejansko znotraj evra ni mogoč. Znotraj evra niso mogoče skromne socialdemokratske politike. To mislim, da je ključ, ki se ga mora današnja levica zavedati in Siriza se ga ni. In tukaj mislim, da je dejansko jedro tega. Seveda imamo vprašanje ekonomije in potem še vprašanje politike, ki sta seveda prepletena, ampak hkrati ločena in glede na to, da vseeno lahko ta kalup, v katerem se zgodba dogaja, mislim, da je ključno to politično vprašanje, no, ki se je pa v zadnjih mesecih, pa tudi tednih in dneh razpletalo svetlobno hitrostjo in da so se pojavili take neke možnosti preloma s to konjunkturo, ampak je zdajšnja kapitulacija, ker moramo se zavedati, da zelo verjetno, mislim, vprašanje, ali bo Cipras še ostal premier Grčije. Mislim, zakaj bi nekdo, ki ima kakršnokoli osebno digniteto in kakršnokoli in levičarske politične nazore, zakaj bi nekdo ostal razen s popolnih oportunističnih razlogov premijev take države? Zakaj bi bil nekdo, ki je bič
IMF-a in trojke in dejansko izvaja ukrepe, ki poslabšujejo standard delovnih ljudi, ki poslabšujejo ekonomsko situacijo in tako naprej. In vemo, da se je tudi v Sirizi zgodil prelom. Zgodilo se je glasovanje, na katerem je Siriza zgubila parlamentarno večino. In mandat, s katerim je šel Alexis Tsipras v Brusel, je bil mandat, ki sta mu ga dala Nova demokracija, torej desno-sredinska, in to potami zelo evropeistična, sredinska, neoliberalna stranka. In kaj se bo zdaj zgodilo v naslednjih dneh v Grčiji, bomo videli, ampak na uvodniku Siriznega časopisa Augi je vodja poslanske skupine Sirize pozival k čistkam proti disidentom, proti kritičnim glasovom, proti Lapavica, Solijevi platformi in tako naprej. In tukaj gre zelo jasno za neko, za nek boj, ki temelji na različnih strategijah. In seveda je ključno tisto vprašanje potem, da strategija temelji na neki teoretski analizi in mislim, da je jasno, da če ne, če nikoli prej pa zdaj, no, da je Evropska unija in predvsem evroobmočje, če bomo mogoče z nekih prihodnih, malo bolj progresivnih družb gledali na te institucije, videli, da je to nekaj tako zelo nazadnjaškega, kakor si mogoče trenutno niti ne moramo predstavljati. Tako da bi vsem zdaj vrnil oziroma to besedo naprej. Mislim, da še nadaljujemo za debato o strategiji. Ja. Torej, jaz še strategija. Jaz mislim, da je Sirizi ta strategija, ki jo je imela, ne, uspeva. Ne. Še vedno mislim, da, da so na nek način zmagovalci tega. Ne. Zdaj bi podal, mogoče, da prepričam koga, da vam primer. Spomnite se Slovenije. Mi smo bili v podobni situaciji, mi smo pod zelo velikim pritiskom. Naši pogajalci so se ustavili pri, na nivoju, mislim, da pod sekretarjem. Ne. Mi smo dobili te maile, smo videli, kakaj so se oni izmenjevali s komisijo v toku pogajanj. Mislim, da ste pa dva maila dovolj nekega, ne vem, na osmi stopnji pod komisijo nekega tipa. Mislim, da je bil četrto koleno. Ja, četrto koleno je rekel, da pač on se s tem ne strinja na pol osebnem mailu. In ti naši tukaj so rekli, ja, ok, vrejte dobro spremljamo, vi se s tem ne strinjate, ne bomo zdaj segrevali situacije, popustili bomo, ne, in tako je potem prišlo do te naše dokapitalizacije, do vsega tega, kar tudi do privatizacije, konec koncev, ki je posledica tega, ne, to je bila Slovenija, ne, zdaj, a je Slovenija uspela, ni uspela, ker, ne, mislim, to je poraz, poraz je, da se ne boriš, ne. Zdaj pa pogledamo, kaj so naredili v Sirizi, Sirizi oziroma Grčiji, oni so šli res do konca, ne. To je dejstvo, zdaj, zadnji nemški dokument, ki je bil, je imel na koncu, če tega ne spremete, potem za 5 let ven iz evra, kar bi bilo res slabo za, mislim, niso pripravljeni, krediti postali v evri, katastrofa, ne. Torej šli so res do konca, dlje se praktično v pogajanjih z Evropsko unijo ne gre, oni so šli res do konca, ne. In samo pomislite zdaj tole, ne. Kakšno javno podobo ima danes Šojble? In kakšno javno podobo je Šojble imel recimo pred 6 meseci? Pred 6 meseci to je bil guru, ne, kar je on rekel, ne, kaj, danes se praktično iz njega posmehujejo tudi vsi rasnejši, recimo temo mediji. Informacija o tem, da je del članic Evropske unije poskušal blokirati papir IMF-a, ki kaže, da je grški dolg nezdržen, je objavil, mislim, da Financial Times, ne, ne. V glavnem, recimo, mislim, lahko rečemo na nek način, tisto, kar so danes spogajali, je poraz za Grčijo. Zakaj? Oni morajo prodati 50 milijard, kao 50 milijard evrov premoženja, ne? Ampak vsi vemo, da so ga zdaj prodali za 3 milijarde, pa vemo, da je to premoženje vredno vse, kar imajo, ne vem, okrog, ne vem, 10 milijard, nekaj takšnega. Ne? Ampak to danes lahko preberemo, to danes pišejo resni, ne vem, mainstream analitiki in se zasmehujejo to, kar je Evroskupina dosegla. Ne? Mislim, tako da teh učinkov ni treba meriti s tem, kaj zdaj piše v tem trenutku na papirju. Učinke je treba gledati
širše, dolgoročno in v tem smislu je to, kar je ta energija, ki so oni vložili v sama pogajanja, z mojega vidika zgleda kot korak naprej, kot uspeh, kakorkoli. Zdaj, tudi če rečemo, da ne vem, se poslovijo do oblasti, karkoli, nima veze. Jaz mislim, da so nekaj spremenili. Ne? Slovenija tega ni spremenila. Slovenija se je potuhnila, tudi zdaj se je potuhnila. Vedela je, da, dela, da tisto, kar Evropska komisija od nas zahteva, je nepravilno. Namreč, zdaj, če sem prej omenjal maile, Slovenija je vseeno naredila, naročila dve, ne vem, pravni analizi, ki so kazali nasprotno, če poenostavim, pa so potem, ko Evropska komisija, ko en tip napisal v mailu, ne, da so potuhnili, ne, niso šli naprej, niso, čeprav so Slovenija vedela, da ima prav, ni šla naprej, ne, nič nismo dosegli iz tega. Ne. Grki, hvala jim, ne, da so vse naredili, da so bili toliko korajže v situaciji, kjer so, da so šli naprej in v tem smislu so se oni tudi borili za nas. Tako da, jaz tu nisem pesimističen, jaz mislim, da je pot bila prava in tako naprej. Ok. Ja, samo še to, ne? Na nek vidik, ki se ga bistveno ne omenja, ima pa zelo pomembno zgodovinsko izkušnjo po drugi svetovni vojni. Grčija je bila epicenter politično-vojaških udarov. Kadarkoli se je karkoli zamajalo, kar je bilo morda v nasprotju z nekimi globalnimi interesi, so posegli po tem orodju. Nazadnje imamo zelo dober primer v Ukrajini. Danes se skuša na podobne načine stabilizirati ali destabilizirati bolje. Ne? V rekuaju stabilizacija seveda, tudi nekatere druge države. Treba je vedeti, da najbrž v pogojih, ne glede na to, kako bi bil izpeljan poizkus monetarne osamosvojitve. Mimo glede, Siriza ali grška vlada pravzaprav nekega zelo resnega alternativnega projekta od samega začetka ni imela. Njena politična strategija je bila povsem drugačna. Pokazati Evropi, da reševanje grškega problema je mogoča na drugačen način obnašanja Evrope do dolžniške krize. Vidite, da so takrat v bistvu njihove dve temeljni zahtevi, ki je morda najbolj eksplicitno ko profesorsko razlago Varoufakis, restrukturiranje dolga oziroma dolžniška konferenca, ki bi seveda v imenu Grčije in tudi nekaterih drugih držav skušala zaobseči seveda ali določen odpis dolga ali v bistveni meri restrukturiranje in na drugi strani program, ki bo seveda v nasprotju z prevladujočim programom stiskanje oziroma varčevanja šel v smislu pospeševanja gospodarske rasti, razvoja je edine možnosti, ki jo je Grčija imela. Zdaj, paradoks, ki se je v bistvu v teh mesecih med tem, pa tudi že prej zgodil, je pravzaprav ta, da je, ne glede na to, kako se je protislovno razreševala grška dolžniška kriza, je grški dolg v precejšnji meri restrukturiran. Kar pomeni, da v enem delu pravzaprav ostaja zavezan zaradi značaja institucij, ki so kratkoročno posojale Grčiji, ECB in mednarodni denarni sklad. Te zaveze obstajajo, kajti tam jih preprosto ni mogoče restrukturirati zaradi institucionalnega značaja teh institucij. Tisti del, ki je bil na nek način prestrukturiran iz zasebnega dolga bank, ta velikodušna operacija, namreč posojena Evropske unije ali evrske skupine, če hočete, Grčiji je, kot veste, bila tako ali tako z 250 milijardami posvečena pozbol sanaciji evropskih bank. In danes je zasebni grški dolg v bistvu javni dolg do evroskupine in je v bistveni meri restrukturiran. Povprečna obrestna mera, ki je danes na ta del javnega evropskega dolga, ne, postavljena seveda do Grčije, je 2,2%. Pomeni obrestna mera, ki v nobenem primeru ni problematična.
roki za odplačilo glavnice so prolongirani. Se pravi, z vidika značaja dolžniške krize je bilo marsikaj doseženo. To, kar je seveda pestilo Grčijo, so bile kratkoročne obveznosti do mednarodnega sklada in seveda ECB-ja in so bile seveda tiste zaveze, ki so zdaj nastale znotraj rekapitalizacije grških bank, ki so seveda doživele v zadnjih 3-4 mesecih sistematičen vpliv. In ki so rezultat seveda načina razreševanja. Skratka, hočem vam povedati, da je dolžniška kriza danes v Grčiji v bistvu v precejšnji miri po svoje obvladljiva. Grčija bi potrebovala likvidnostne, kratkoročne kredite za to, da bi sanirala obveznosti do 2 temeljnih institucij, kjer se seveda, so jih prisilno seveda postavili v te okvire, in na drugi strani, da bi na srednji skušala sanirati seveda svoj bančni sistem, ki je neposredno seveda problematičen in da seveda lahko financira, mimo vede, še vedno seveda svoj jasno sistem socialne države, ki je tak, da ne more od danes do jutri brez gospodarske rasti seveda doživeti neke prenove. In to, kar je Grčija potrebovala, kar danes potrebuje, je približno 2,5% nominalne gospodarske rasti. Ker je, pazite, nekaj, kar je, kot vidite danes, v slovenskih okvirih. Pomeni, stvari so z ekonomskega stališča neverjetno rešljive. Problem Grčije je likvidnostni in ne solvence. Spravi, načina sposobnosti odplačevanja. Grki so seveda v osnovi zahtevali dolžniško konferenco za to, da bi prišli do dolgoročne, zavezujoče rešitve, zlasti tudi v odnosu do obeh 2 mednarodnih institucij, ECB je za njih namreč mednarodna institucija, ne seveda evropsko-nacionalna institucija, ne? In seveda mednarodna sklada. In na drugi strani, da bi prišli do, recimo, temo nekega evropskega Marshallovega plana, ki bi ga pa mimo grede Evropa tako ali tako potrebovala. Povedali so Evropi tisto, kar bi Evropa morala samo po sebi storiti. Pa je seveda ne želi. Enako bi se mi danes lahko smejali, recimo, če gledali Junckerov program, recimo, Evropskega investicijskega sklada. Se to je smešno. Oprostite, Evropo reševati s 320 milijardami, od tega date vi 25 milijard javnih evropskih sredstv. To je šala. To ni program, s katerim bi se lahko katerakoli mednarodna inštitucija sploh ponašala in tako dalje in tako dalje. To, kar danes ponuja Evropska unija z vidika razreševanja svoje, če hočete, deflacijske, stagnacijske krize, nima nikakršnih ekonomskih rezonov. In to je tisto, kar je v bistvu Grčija na nek način postavila v ospredje. Alternativa pa še enkrat, če bi se zgodil v bistvu izstop in izhod, ki tako in tako ni bil pripravljen, ne? Ker je Grčija imela od samega začetka se imela drugo vizijo. Ne? Ostati in prepričati prijatelje, kakorkoli v Evropi, da seveda so proevropski in da želijo spremembo Evropske unije zaradi Evropske unije in zaradi Grčije. Ta projekt seveda ni imel nobene možnosti, da bi uspel. Ne? In zdaj seveda na koncu, če bi seveda zavladal, oprostite, zelo kaotičen socialno-ekonomski dan, že tako je kaotičen, brez seveda neke jasne legitimnosti, to je seveda nevarnost, ki že danes obstaja, bi se lahko njim seveda zgodil tako imenovani ukrajinski scenarij. Vojske danes nihče ne omenja. Pazite, vojska je tista, ki je danes posebej, to je institucija per se v Grčiji. Grčija je kupovala in je bila ena največjih, kot veste, svetovnih kupcev vojaške industrije. Ne? Nihče, nikoga ni to skrbelo. 325 milijard je šlo za vojaške nakupe. Vojska je institucija v državi s posebnim pomenom. Kadarkoli jo kdorkoli lahko politično instrumentalizira. In Grčija to izkušnjo ni vede ima. Se pravi, upoštevajmo tudi ta vidik, ki je zelo pomemben in ki je najbolj znotranjih političnih okoliščin, ko iščete modus vivendi, seveda lahko zelo pomemben. In jasno, da se je trenutno odločitev, ki je bila po mojem mnenju z ekonomskega vidika, kratko rošno, glede to, da nimate izhoda, da lahko tvegate tudi notranje
kako rekli, zelo resno. Poglejte, tudi konec koncev, način, kako je Sirida sicer stopila v politične škornje nove vlade. Ne? Vendar le, v zelo paradoksalni in mešani seveda zgodbi z radikalno desnico. In radikalna desnica je tista, ki pa bi jo, mimo grede, Evropa zelo resno podprla, ker se je to že zgodilo na nekaterih drugih koncih. Pomeni, veliko manevrskega prostora tukaj pravzaprav ni bilo. Zdaj, ali je ta grška vlada v določeni meri vendar ne uspela v enem delu, ali bo seveda preživela v takšni obliki, vsekakor je ta grška vlada seveda podpisala v veliki meri svoj politični poraz. Je pa hkrati dosegla nekaj, kar, to se bo popolno sedem spregomekil, da je za razliko, ker slovenski primer je zelo egzemplaričen. To, kar so Grki seveda zaradi svoje vloge, svojega pomena, čakaj tudi svojega dostojanstva, do kraja skušali izpeljati, to slovenskim političnim elitam niti slučajno ne uspelo. Danes bi mi morali imeti, ne seveda takšen brezobi parlamentarni odbor, ki bo raziskoval, ampak bi morali imeti kakšno drugo politično institucijo v tej državi, ki bi se okvarjala z odgovornostjo dveh oziroma treh vlad in seveda vodstva Banke Slovenije. Za način, kako so izpeljali v letu 2013-2014, ko je po ciprski krizi Slovenija postala primer novega testiranja, do kam in na kakšen način je mogoče z ekonomskimi sredstvi politično legitimirati določeno evropsko politiko, monetarno politiko. Tako da, hočem vam povedati, da vsekakor je to zagotovo nekaj, kar bo imelo notranje politične posledice, nekaj, kar nosi sabo nevarnost fašizacije in tudi, če hočete, vojaškega udara v Grčiji, ker ne bodo zunanje sile iskale veliko manevrskega prostora, če bo to potrebno, kajti do sedaj so dokazale na ekonomskem področju, se strinjam sicer z zelo dramatičnim izrazom Varoufakisa, šlo je zlasti z velika ECB-ja, ki je, oprostite, inštitucija, ki bi danes morala imeti tožbo, pa ne nemškega ustavnega sodišča, morda grškega ustavnega sodišča, za to, kar je seveda storila. To ni in v nobenem primeru ne more biti njena vloga in je sprto s političnimi, ekonomskimi in pravnimi pravili. Se pravi, to, da vi tako posegate v likvidnost neke države, kot je to storila ECB, to je seveda na ravni, jasno, finančnega kriminala in je seveda pravno najbrž izpod boja. Če bi seveda nekdo imel pravni interes, da bi seveda to zgodbo začel. Ne? No, tako da tukaj je cela vrsta seveda zelo pomembnih implikacij in krati tudi omejitev, ki so seveda po mojem mnenju v veliki meri začrtale tiste temeljne korake. Eno izmed seveda osnovnih napak, ki so tudi nekateri ljudi upozorili, pa je bilo to, da morda v začetku, takrat januarja in februarja, ko se je Siriza dovolj ekskluzivistično lotila možnega iskanja zavezništva v Evropi, tega pravzaprav niso storili. Se pravi, to, kar je bil sicer alibi političnih tipov ala Cerar in seveda kolega Mramor, ne? To, da se seveda ni nihče obrnil na nje, etc., etc., ne? Kar seveda ne upravičuje, mimo grede, je sramotno, intelektualno, lahko rekli, pritlehno ravnanje slovenskih zlasti vladnih uradnikov, je seveda to, da bi morali poizkusiti doseči politično zavezništvo v kakršnem koli krogu v Evropi. Še enkrat pravim, pogledajte, kako se je Velika Britanija s Cameronom lotila začetka svoje kampanje, ki ima zelo profano vlogo. Mislim, da na koncu bodo dobili novo pogodbo za nove beneficije, recimo. Ne. Morda bodo še izpostovali kaj drugega, lahko pa bodo konec koncev naredili tisto, kar sem vam rekel, da je lahko geostrateški politični namen. Velika Britanija je trenutno edina, ki lahko evropskemu projektu, ki je bil spočet zaradi nemškega vprašanja, po vseh teh desetletjih zadane pravzaprav nek klin, da se bo seveda evropski projekt preusmeril, kajti v takšni konstelaciji, kot je danes zapeljan, nima nikakršne možnosti mirnodobskega preživetja.
Okay. Zdaj, čeprav sledim, imamo še dve repliki tukaj na odru, bi pa v duhu aktualnega dogajanja pozval k racionaliziranju, ker imamo že tudi roke iz občinstva. Ja, tukaj dve točke. Ena, prva točka je ta, da se ne strinjam z oceno recimo vzdržnosti grškega javnega dolga, kot se ne strinja tudi IMF v svoji preliminarni analizi vzdržnosti grškega javnega dolga, ki jo javnost predstavljala gotovo ne po naključju v tednu pred grškim referendumom prejšnjo nedeljo, so recimo ocenili, da bi pri, tudi če recimo uresniči vse svoje davčne in proračunske reforme, do leta 2030 prišli, da približno za današnjih 180% BDP-ja javnega dolga na približno 118% BDP-ja javnega dolga, kar je vseeno predvsej odstotnih točk, 110 je tista meja, za katero IMF ocenuje, da je bil grški javni dolg vzdržen. In to pod pogoji visoke gospodarske rasti, skratka popolnoma nerealno. To je pa druga ocena, mislim, za kratkoročno oceno pa, da pod pogoji, da bi recimo v naslednjih petih letih dosegli recimo 5% gospodarsko rast, kar je trenutni recimo globalni situaciji pa povrama neuresničljiva, kot je verjetno tudi neuresničljiva recimo 2,5% gospodarska rast, na nek srednji rok gotovo, ne, bi prišlo potem v naslednjih petih letih do 124% BDP-ja javnega dolga, kar je še vedno nad mejo vzdržnosti. Skratka, tukaj bi ni potrebno samo prestrukturiranje, ampak to je tudi potem pozicija IMF-a v tej preliminarni, ki bo tudi potem v končni raziskavi, ampak je potreben odpis javnega dolga. To mogoče prva točka. Druga točka pa je replika obema, namreč ta, da je bil cilj Sirize to, da Evropi in svetu pokaže recimo vse te napake ustroja, pa ne samo ustroja, evropskih integracij. Mislim, da niso želeli doseči samo PR-ovske zmage, kljub temu, da počrto gotovo so jo. Gotovo so dosegli, mislim, v primerjavi recimo vsaj z našo vlado so dosegli tudi recimo neko politično zmago, vsaj na moralni ravni, v smislu, da so evropske integracije potrebovale pol leta, da so jih spravili do položaja evropskega protektorata, medtem ko naša vlada je to postala samim nastopom, brez kakršnega opiranja, so začeli izvajati program privatizacije, sprejemanja različnih zakonov o fiskalnih pravilih, zdaj še recimo spreminjajo davčno zakonodajo v korist kapitala in najbogatejših in tako naprej. Mogoče, kar se tega tiče. Skratka, tisto, kar bi, mislim, torej pač niso imeli noče samo PR-ovske zmage, saj upam ne, da pač niso pol leta vodili države samo zato, da bi lahko na koncu pač potegli ven recimo neke spremembe v javnomnenjskih raziskavah, ampak so hoteli ven priti tudi z nekim socialno, gospodarsko in finančno sprejemljivim dogovorom. In tukaj so bili poraženi. In tega poraza ne smemo, potencialnega vsaj, ni še nič konec, ne smemo podcenjevati. Tako kot je bila januarska zmaga Sirize na volitvah 25. januarja, zmaga ne samo grške levice, ampak celotne evropske in svetovne levice, je to potencialno poraz ne samo grške levice, oziroma saj Sirize, pa še bolj konkretno njenega vodstva, ampak je lahko to poraz celotne evropske levice. In na tem je zdaj treba delati, da preprečimo. In tukaj mislim, da moramo biti na poziciji, da to je pač edina pravilna pozicija za nas kot socialiste, kdo je pač tukaj socialist, da nimamo idolov. Siriza je naša sestrska stranka. Podpiramo njo in podpiramo grško ljudstvo v boju za socialistično transformacijo grške družbe in proti recimo ukrepom, ki jih želijo usiliti trojka. Ampak nismo pa za vsako ceno zavezani k zvestobi Sirizi in zlasti ne k njenemu vodstvu. Kot sem rekel, njeno vodstvo je zagrešilo strašne strateške napake. V ključnih trenutkih je vedno kapitulirala, vedno ko je lahko. Reševala je samo krvoločnost trojke. In tisto, kar se recimo, mogoče da še o tem govorimo, referendumski izid je vendarle proizvedel dva zelo pomembna procesa. En proces je nekaj, za kar lahko uporabimo eufemizem, notranja politična konsolidacija v Sirizi, ki jo konkretno potem recimo v besedo oziroma opisal Boštjan z pravim imenom, to so čistke,
do katerih se nakazuje, da bo prišlo v naslednjih dneh in tednih, prvo z izsiljenim odstopom te najbolj glasne leve opozicije znotraj Sirize, na čelu s Kostasom Lepavicasom in seveda tudi Lafazanisem, kot vodjem leve platforme znotraj Sirize. To na eni strani. Drug pomemben proces, ki ga je začel referendumski izid, pa je bila mobilizacija vseh drugih delov grške družbe v podporo boju proti recimo trojki in tako naprej. In tisto, v kar se je zdaj Sirizino vodstvo ujelo, je to. Medtem, ko je uporabilo recimo ta političen kapital, ki ga je pridobilo za zmago na referendumu, za to notranjo konsolidacijo, je prebudilo tudi se sile v grške družbi, ki jih ne more nadzorovati. In tudi sile znotraj stranke, ki jih ne more nadzorovati. In mislim, da so zato ključne slednji dnevi in tedni. Zdaj, kaj točno se je danes zgodilo res prelomnega? Danes so sklicali sestanek vodstvo sindikatov, oziroma konfederacije sindikatov grškega javnega sektorja. Na njem je sprejelo odločitev. V sredo grejo v splošno stavko, v generalno stavko proti dogovoru, ki ga je sprejela Siriza, proti svoji lastni stranki. Namreč vodstvo te konfederacije je sestavljeno iz predstavnikov vseh političnih strank. V večini pa ima vodstvo Levica. To so tudi potem člani Sirize, so člani Antarzije, so člani Grške komunistične partije. In ta Levica, vključno z člani Sirize, se bo v sredo uprla sami Sirizi. Prav tako v teh dneh in bojo tudi v naslednjih tednih potekajo protesti, ki jih organizirajo levi deli Sirize, ki jih organizira Antarzija, ki jih organizira komunistična partija, ki jih organizirajo sindikati in tako naprej. Skratka, zelo mogoče je, da bomo v naslednjih dnevih in tednih mi kot levičari, kot socialisti, bili primorani izbirati strani. In mislim, v skladu s tem, da kot socialisti nimamo idolov, bomo morali izbrati stran, ki je proti varčevalnim politikam, ki je proti vsemu tistemu, za kar se opiramo. Skratka, in to ni stran Sirizinega vodstva, to ni stran Aleksisa Ciprasa. Samo, ne bi šel v frakcijske boje, ki so značilni za levico. Približno tako, kot je fetiš dolžniške ekonomije. Samo to sem hotel povedati. Dolg Grčije je neodplačljiv. To je fakt. Ampak ni za to. Tudi če ga odpišemo, ali pa če ga ne odpišemo, je fakt enak. Jugoslavija je 80 leta končala s 24 milijardami. Mi smo še danes del pariškega kluba, ki odplačuje, oziroma je skrbnik odplačevanja. Vmes imate dve državi, pojma nimamo več o tem, kaj bi se sploh lahko zgodilo. Se pravi, finančna ekonomija, dolžniška ekonomija, je tukaj zato, da pravzaprav generira določena stanja. Tisto, kar je pomembno, je, ali ste v danem trenutku likvidni, ne kaj stanje dolga, še najmanj so pomembni odstotki BDP dolg. To je lari fari. To, kar smo dali mejo 60, je bila v 90-ih letih poprečje. To, kar sta potem Rolf Reichertova rekla, da je 90 fata morgana, je bilo nič od tega. Danes govorijo, da morda 110 odstotkov, se to je stvar imenovalca in števca. Nič od tega, gledajte, za katero koli, tudi podjetje, vašo družinsko ekonomijo ali državo, ni pomembno, pomemben je gotovinski tok, ali ste vi v danem trenutku sposobni plačevati ali odplačevati. In trdim zgolj to, da je edina zgodba, ki je seveda za Grčijo pomembna, da ima restrukturiran dolg, lahko ga odpišejo, lahko ga ne odpišejo, kajti danes je seveda politično nemogoče po vsej tej kampanji od očitno držav Evropske unije predstavljati si seveda slovensko oblast, da bi odpisali naše dolgove do Grčije. To je nemogoča situacija. Ne? In tako dalje, in tako dalje. Pozabite na to, to ni pomembno vprašanje. Pomembno vprašanje je, ali danes je Grčija v likvidnosti situaciji, da lahko in ali lahko v tem konceptu nekako skrbi za to, da bo seveda servisirala svoj proračun, da bo servisirala svojo socialno državo, da bo servisirala tisti del dolga, ki ga danes očitno mora servisirati, ker od tega zahtevajo seveda mednarodne institucije, ki to vrstnih odlogov ne marajo. Vse ostalo je pravzaprav nepomembno.
Danes imate najbolj zadolženo državo tega sveta, je Japonska, kar zadeva dolg in BDP. Druga najbolj zadolžena v absolutnem smislu so ZDA. Vse te države, primerjavi z Evropsko unijo, čisto normalno tudi to funkcionirajo. Japonska je imela japonsko bolezen, Američani imajo kakšne druge bolezni, kot veste, geopolitične. Ne? Evropa ima seveda tretjo bolezen, ki je zdaj seveda, rekel sem, stagflacijsko, deflacijsko bolezen. In to je tisto, kar je seveda lahko problem. Pomeni, mene to ne skrbi. Zato sem rekel, da je problem, kar se tiče Grčije. Grčija ima dobršen del dolga restrukturiran. Paradoks je v tem, da to pravzaprav Grčija v tem hipu, v njenem položaju, v odnosu do same sebe oziroma do Evropske unije, sploh ne zadane več. Kajti politični in ekonomski interesi so povsem na drugi strani. In Grčijo so, kot vidite, blokirali na strani točno tiste točke, ki je Arhimedova točka dolžniške ekonomije. Ne dolg, likvidnost. Nesolventnost, likvidnost. Ok, hvala. Boštjan? Na hitro, ja, mislim, vse, kar je profesor povedal, dejansko drži, pa tudi na koncu jaz bi sam še podaril, dolg seveda ne šteje, ampak dolg je vzvod politike. In z tega vidika je pač zelo jasno, da okolikor bi prišlo do restrukturacije oziroma do odpisa dolga, bi bila ogrožena sama dejansko neoliberalna struktura in sama zmožnost, da Evropska unija izvaja svojo permanentno politiko varčevanja, ker to dejansko počne, svojo fiskalno konsolidacijo in tako naprej. In tukaj gre za politično vprašanje in gre za razredno vprašanje nekih frakcij kapitala nemškega, okrog katerega je bil ta projekt zgrajen. In to je pač zelo jasno. In zato tukaj gre, za razredni boj. In tukaj se res nikakor ne morem strinjati s tem PR-ovskim premikom. Prosim. A nam dejansko sploh še, kako ne rečem, vladajoči razredi nam sploh še govorijo, da to, kar počnemo, da varčujemo za svoje dobro. A nam sploh še prodajo puhlice o tem, kako moramo, ne vem, zaradi kakšnih razlogov varčevati. Ne, gre za brutalni, grobi boj. Grki so živeli, če pravim preveč, maščujmo se, porežemo jim noge, konec je z njimi. Preprosto politična, mislim, hegemonija neoliberalne ideologije je bila zlomljena praktično v letu 2009-10 v Evropi. To se je zelo jasno pokazalo s tem, ko so se recimo določeni politični boji začeli recimo tudi znotraj same Nemčije. Alternativ für Deutschland, pardon, ki je nek desni odgovor na ta neoliberalni konsens in je dejansko dezintegrativen. In to, kar smo dejansko zdaj govorili, je seveda primarno politično vprašanje. In praktično, seveda veljajo vse te vidike treba upoštevati. Grška zgodovina, njihove vojaške hunte, pa takoj državljanska vojna po drugi svetovni vojni in tako naprej. To seveda vse drži, ampak iz tega trenutne situacije financializiranega, globaliziranega kapitalizma preprosto ni drugega izhoda kot neka dezintegracija. In mislim, da je to popolnoma jasno in za nas kot socialiste, za kar se tudi sam štejem, je seveda treba iskati možnosti, kako to narediti najbolj prepričljivo. In kar se tiče referenduma, zakaj se ne strinjam s tisto tezo, da se v zadnjem tednu ni zgodilo nič? Mislim, da je Rok že zelo dobro nakazal, ampak jaz bi nadaljeval. Ta referendum, poleg tega, da se bo mogoče zdaj pojavil, ta referendum pojavil kot priložnost za notranji obračun v Sirizi, je zlomil glavno sistemsko konzervativno stranko v Grči, Novo demokracijo. Samara se je odstopil, začeli so se veliki frakcijski boji. Ta stranka je danes zmedena, nima odgovora, kaj narediti. Podpreti to, čeprav bo zelo jasno ta sporazum grozno škodoval dobrobiti ekonomije, socialni sliki in bo dejansko Grčijo res potisnil v naraven Kosova, kot nek protektorat z valuto, ki ni njena in s pač represivnimi organiki in ozemljem začrtanim in to bo to, kar bo ostalo od Grčije. In dejansko znotraj Grčije
v njihovi interni politični in razredni situaciji so se stvari predvsem s tem referendumom blazno zaostrile. In še druga, na drugi strani, skutile so se sile, ki jih dejansko ni mogoče več nadzirati. Kevin Oveden je britanski marksist in novinar, ki je dejansko ves čas briljantno poročal in analiziral z terena dogajanje v Grčiji. In izpostavil je, da je referendumsko vprašanje OHI nekaj, kar dejansko politizira celotno družbo. Izpostavil anekdoto, da je šel v trgovino in da mu je, mislim, da je ena punčka rekla, kaj pa ste vi? OHI ne. In dejansko je prišlo do tega, da je nastala neka alijansa okrog delovskega razreda in drugih podrejenih razredov in vzpostavila se hegemonija, kontrahegemonija dejansko tej neoliberalni paradigmi. In to je bil velik politični potencial, ki seveda ni skroten, ne nazadnje je že v sredo napovedana splošna stavka delavcev v javnem sektorju. In jasno je, da okolikor pač levica ne bo uspela odgovoriti na vsa ta vprašanja, kako dezintegrirati, kako dobiti svojo fiskalno, predvsem pa monetarno suverenost. Ker jasno je, da tudi mainstream ekonomika je pokazala, da države znotraj evroobmočja, ki imajo svojo valuto, recimo Mađarska, so imele večji manevrski prostor, da jim ni treba bilo toliko interno devalvirati, torej njim bilo treba posrednih in neposrednih stroškov dela rezati, njim bilo treba napadati svojega delovskega razreda, ampak so imeli dejansko večjo možnost prilagajanja skozi monetarne politike. In vse to bi Grexit oziroma izhod pomenil. In kaj se zgodi, če dejansko levica ne uspe odgovoriti na ta vprašanja? Mislim, da je bilo že kar dostkrat nakazano. Zlata zora so vsi poslanci glasovali proti in vsi poslanci so zelo glasno dejansko nastopili proti temu, čemur zdaj reče na nek način tudi izdaja strani Sirize, izdaja nacionalnega interesa in tako naprej. In tukaj se kaže možnost za to, da desnica vzpostavi svojo ideološko hegemonijo in kolikor je dejansko ta realnost zaostrena za levico in se kaže kot to, kar je tudi profesor Kovač nakazal, kot nekaj nepremostljivega, kot nekaj, kar se ne da premakniti, kot neka konjunktura, kjer ne samo, da velja tista Gramsciova o pesimizmu intelekta, tudi optimizma volje, zelo težko dejansko najdemo, ampak kakor je na tej strani barijera, je iz druge strani dodatni pritisk in tukaj je vprašanje, katere mislim, da se moramo ves čas vračati strategije in tukaj mislim, da je treba poiskati pravi odgovor na to, kaj se bo zgodilo in zgodilo se bo pa verjetno v dnevih in tednih. Ok, mogoče na tej točki prekinimo tale štiristranski dialog, pa pojmo vpleti še koga drugega. Zdaj neka roka je bila tam vmes, je še relevantna? Če lahko vam deščine. Seveda. Mikrofoni so na kablih, tako da mislim, da bo treba gor stopiti. If you could come up here, please. Thank you. A potrebuje kdo občinstvo prevajanje iz angliščine? Well, it's a country that speaks relatively good English, so let's try it. Okay, my name is Sonia, I'm from Austria, and unfortunately I can't be in Austria when this debate is happening at the moment, so I'm very lucky to have the possibility to participate in a discussion about Greece here, because it is an international issue which is affecting all of us. I could follow partially of the discussion because luckily I got translation, so thank you very much for that. And I think it's very important to see that it's not only an economical or a political question, but it's linked, it's interlinked both. Because economically it's very obvious that it's not a question of paying back the debts, it's impossible. And if you look what the EU and the Troika did, then it's obvious that it's not a question to bring Greece back on a in the economically developing path. I mean, only 1% of the money given to Greece was actually given to
ordinary people, the rest of the people in the banks. And all these examples, I'm sure most was given anyway, like the NATO does not accept that the money for weapons is reduced and all these things. But I think the background to the whole discussion is the economic development of capitalism in the last 10 to 15 years, which came from a long period of growth in the 50s and 60s, finally to its normal situation of getting in one crisis after another, starting with the 80s and the 90s, and again and in the last years then getting deeper and deeper and deeper into crisis. And the rulers, they understand that when they increase the attacks on ordinary people, on working class people, that at the same time resistance will increase. And I think it was said here, it is a political battle which is developing at the moment, where the rulers are very clear that they can't accept that people resist against a package of austerity, of cuts. They are not prepared to accept any resistance. And I think this is the international relevance for us, because in our countries there is the attempt to cut and to implement privatization and cuts in health and education, all these things at the same time as they do it in Greece. It's not the same level as it's reached in Greece, but the direction is the same. So this is a warning to us. When they take Greece, they say if the people in Greece are successful in resisting, then people in Austria or in Poland or in Britain or here in Slovenia could, you know, feel strengthened to resist at the same time. And therefore I think that the international solidarity that we can give is very important. But it should, we cannot only limit to, you know, say, well, very good what you do and continue and that's it. Because what Syriza has done is a big mistake. They have been betraying the elections. The people voted for Syriza for a concretely different policy, and they gave in from the beginning. They accepted one attack and one proposal or pressure from the EU, and they have betrayed the referendum. The referendum was very clear to say we don't want any more cuts in Greece. We can't accept any more cuts, and they're accepting it. Tsipras has just completely given in, and this is a betrayal, and this is can have really dangerous results. It could mean that in the next elections the Golden Dawn gets one very strong support which will have disastrous effects. And therefore I think that the best that we can do, I'm coming to an end, that the best that we can do in our countries is to support the struggle in those countries against similar attacks, and to support those people in Greece who are demanding not to pay back the debts, not a single cent to pay back, to take over the banks, to take over the big companies, not to keep them or let the money reach the rich, but take it over for the ordinary people, for the working class people, to have a big investment program in education, in health, in society, things like pensions, hospitals and things like this. The money is there, and this should be taken over and controlled by the ordinary people. I think that's what we can do here, to assist these people who are these left socialist trade unionists who are fighting in this direction, but also to do the same thing in our countries, to make sure that we have fighting democratic left socialist parties in our countries, like you build up the United Left here in Slovenia, to make sure that we resist against the attempts of privatization of social cuts, and to make clear that it's not a question of the one or the other strategy of capitalism, but the problem lies within capitalism itself. So it's a question of overthrowing this system which comes again and again to crisis and again to deep social cuts. And therefore, I think the question is also of a political and economical alternative to this capitalist system. Sorry. I think the applause says that people understood. Check out the replica. Okay, yes. Why aren't speaking English? Seveda, slovenščini. Zakaj sem se javil k besedi, ker že kar nekaj časa mi gre
ena, recimo temu, zelo pomembna poanta po glavi. Ampak najprej bi rekel, ja, seveda, tako na abstraktnem nivoju se vsi strinjamo, pač že kapitalizem res ni najboljši sistem, pa da bi ga bilo zelo fino nadomestiti, ampak pač mislim, da smo se zdaj tudi s temi političnimi boji in uspehi že predstavili naprej onkraj te točke, da pač ponavljamo parolo, odpravimo kapitalizem in tako naprej in moramo dejansko premisliti, kako je mogoče vladajoče razrede dejansko fragmentirati in dati moč v roke skozi neke politične ukrepe delovnim ljudem in to pač na ravni parole ne moramo doseči, čeprav seveda se lahko z njo kot socialisti pa strinjamo. Druga stvar, ki se mi zdi pa, da je pomembna, je pa beseda betrayal, izdaja. Jaz te nikakor ne bi uporabljal, ker mislim, da nakazuje na tisto osrednjo referenčno točko, ki je za levico, za socialistično levico pač vedno bila in to je oktobrska revolucija in vse, kar se je dogajalo po njej. In če se iz te Sirize in iz tega projekta vse izcimi in gre vse v maloro, jaz upam saj to, da bo to postala neka referenčna točka nova za levico, da se bomo pogovarjali, ti si bil za evro, ti si bil proti, ti si bil dragasaki sem človek, ti si bil statakis in tako naprej. Ker mislim, da dokler bo levica ostala v letu 1917 in kasneje se ji ne piše ravno dobro. In ne nazadnje, ja, kot poznamo pač mnoga imena tistih ljudi v oktobrski revoluciji, ne nazadnje nikoli prej nismo poznali imen drugih političnih organizacij in že to je nek indic, da dejansko mogoče Sirizin boj ostaja osrednja referenčna točka za levico. Posebej v 21. stoletju. Bi pa dodal še eno stvar. Mislim, da je izdaja nekaj, kar ja, sodi v politično obračunavanje in neko sektaško retoriko in je apsolutno kontraproduktivna in škodljiva. In mislim, da smo danes nakazali skozi intervencije praktično vseh nas, zakaj je šlo. Mislim, za vprašanje strategije, za vprašanje neke teoretske analize in za vprašanje političnih bojev. Kot je rekel John Miljoš, ki je tudi eden od ključnih ekonomistov in teoretikov, ki so pomagali Sirizi od vsega začetka, pa je potem pred parimi meseci očitno naletel na neko nerazumevanje in je svoj angažma precej zmanjšal. Izrekel je zelo pomemben stavek in to je, da se razredni boj ne konča pred vrati stranke. In ne zamišljamo si v strankah kot v nekih konspirativnih organizacijah, spet stvar iz oktobrske revolucije, ampak kot v platformah, kjer se pač srečujejo različne politične pozicije, kjer se morajo srečevati argumentirano in seveda tudi nekatere prevladujejo. In tukaj pa potem spet vprašanje teorije in strategije in gre za vprašanje napak, zmot, besede, kot so pač izdaja in tako naprej, pa mislim, da moramo pustiti v čas, kjer spadajo, torej v začetek 20. stoletja, pa tam tudi postanjajo. Rok, še kratka replika? Zelo kratka replika. Jaz izdaje v zgodovini socializma ne povezujem toliko z letom 1917, ne vem, zakaj ga ne vem, ampak z letom 1914, z vojnimi krediti, oziroma ko so socialdemokrati, zlasti nemška socialdemokracija, bila tukaj ključna, glasovali za nemški vstop v prvo svetovno vojno. To je bil ključni trenutek v zgodovini socializma, ko je prišla do razcepa med na eni strani socijati, kot jih skozi razvoj poznamo tudi danes, to na eni strani, in na drugi strani komunisti, ki so potem prve uspehe doživeli, oziroma največje uspehe doživeli ravno v letu 1917. Tako da pričakujem, upam, da bo leto 2015 tudi podobno produktivno, kot je bilo leto 1914, za recimo neko zgodovino socialističnega gibanja, počela pa tudi sam ne bi govoril toliko o besedi izdaja, ker bi govoril o besedi kapitulacija. In tukaj recimo bi se predvsem referiral na današnji zapis Kevina Ovendena, ki ga je že Boštjan omenil na Facebooku, ki je šel nekako takole. Začel je z letom 1973, ko je Salvador Allende 11. septembra bil obkoljen v predsedniški palači v Čilu,
pa vendar je vzel pištolo, ki mu je podaril Fidel Castro in se postavil na zadnji branik pred vojsko, ki ga na koncu dobila. Drug takšen dogodek je bilo potem leto 2002, ko je Hugo Chavez, kljub temu, da je tekom vojaškega udara mu bila pred na glavo prestolena puška, s katero so ga želeli siliti, da podpiše dekret o predaji oblasti tem vojakom, ki so se mu uprli in ki so hoteli od njega prevzeti oblast v Venezueli, se je vendarle uprl. Tako tisto, o katerem govorimo, ni izdaja, ampak je kapitulacija. Vsi recimo teoretski, analitski in strateški spori so izredno pomembni in na nje je treba pač odgovoriti. Ampak to je tisto, kar je recimo dr. Kovač imenoval frakcionaštvo. Tista prava izbira, ki je danes pred nami, je med kapitulacijo in tem, da nadaljujemo z bojem. To je tista odločitev, ki jo moramo vsi sprejeti danes v tem trenutku. Ali bomo kapitulirali, ali bomo nadaljevali z bojem. In to lahko apliciramo tudi na trenutni grški kontekst. Skratka, ne gre za frakcionaške boje znotraj levice, ne gre za to, mislim, tudi ne za neke strateške spore, kdo ve, mislim, gotovo recimo so neki strateški, analitski, teoretski spori tudi znotraj recimo sindikalnega gibanja, pa tudi širše civilne družbe v Grči. Ne, gre za to, ali bomo z našim uporom proti varčevalnim ukrepom in za boljšo družbo, pa kakršno koli si že predstavljamo, ali to kot nek socializem v takšnem drugačnem smislu, ali morda zgolj recimo neko bolj human socialdemokratski kapitalizem, ali bomo s tem bojem nadaljevali, ali bomo kapitulirali. To je odločitev, pred katero je danes Grčija in to je odločitev, pred katero smo danes mi, kot solidarnostno gibanje, ki obkroža Grčije in ki podoben boj poskuša začenjati in nadaljevati. Nekje smo malo bolj razviti, nekje manj, tudi tukaj in zdaj. Recimo v Sloveniji, v Španiji, na Irskem, v Nemčiji, druge po svetu. Hvala, Rok. Ja, lepo zdrav, Jože iz ceste. Malo bi akademsko debato spustili na tako malo realno nivo. Smo poletili neke višave, boja in ne kaj še vse, zastave mahajo, konjički bežijo čez planjave, leta 1914. Kaj si bo človek, ki ne more prijeti zdravil, zdaj Grči, pa pomarja misli o tem, da se tam eno brusto tepe, ne kaj še vse, to obrčkanje. Ko think of the children, v bistvu, sorry, ta zelo pocen argument, ampak uno, fuck it, who cares, kaj se oni tam menijo, jaz moram jutro preživeti. Razumem, jaz seveda moramo se boriti, pa ideali, so ovo neka zgodba, ampak gled, imaš pa Grko, ko je grem, 60% jih je bilo za refrenzane, to se jaz spomnim mojih staršov, ki bi referendum na Slovenijo, so rekel, fuck it, sej ne vemo, kaj bo, isto je bilo zdaj dobro. Tako da folk mora preživeti, kako oni tam preživijo dobro. Tako bom rekel, mislim, da Boštjan je to že povedal. Tisto, kar recimo možnost, opcija, politična opcija izstopa in bankrota, rečemo temu tako, izstopa iz območja evra, odpira, je prihodnost. Je drugačna prihodnost, morda celo nekapitalistična, pa tudi v okvirih kapitalizma je to neka boljša, bolj socialna, bolj humana prihodnost. Če pogledamo recimo argentinski primer, ko je svojo valuto razvezala od dolarja, se je šlo za razvezavo, vseeno neka druga stvar, leta 2001 lahko pričakujemo neko večmesečno prihodno obdobje in potem postopno okrevanje tudi na dosti visokih ravneh gospodarske rasti in podobno. Ampak tisto, kar je pa druga opcija, to, da ostanemo znotraj območja evra pod pogoji, ki jih ne diktira, ki jih ne določa, grška politika, ki jih ne določa grško ljudstvo, ampak jih določa trojka. In tukaj mislim, da tudi delamo napako, ko govorimo abstraktno o politiki. To ni politika, v politiki so mogoči kompromisi, to je razredni boj, ki se bo končal za zmago ene strani in porazom druge strani. Vprašanje je potem pač čist konkretnih izpeljav, katera stran bo zmagala, katera je poražena, pa vendar je v igri to, zmaga in poraz. In zdaj morda tukaj, da nadaljujem z citiranjem vseh tistih statistik, ki se zdi, da jih vsi pripisujemo drug od drugega. V zadnjih 5 letih je javni dolg Grčije eksplodiral z okrog 110-120%, kjer je bil celotno prejšnjo desetletje na današnjih 180%. Gospodarstvo se je skrčilo za četrtino. Stopnja brezposelnosti na vrhuncu dosegla 27-28%, med mladimi celo 60%. Več kot tretjina grškega prebivalstva živi pod pragom revščine in nima dostopa do osnovnega zdravstvenega zavarovanja.
Vse to po zaslugo varčevalnih ukrepov. In kaj zdaj točno je ta opcija, ki nam jo odpira ta sporazum Sirizenega vodstva z trojko? Nadaljno vrčevanje na ravni, ki nismo bili priča v zadnjih petih letih. In kakšni so lahko rezultati? Jože P. Damjan, ekonomist, s katerim imam sicer velike politične in delovske probleme, je ocenil, da, in to je bilo veda na dogovor, ki ga je Siriza ponudila pred referendumom, ki je obetal samo 8 milijard vrčevalnih ukrepov, ne pa 13 milijard, kot jih obeta zdaj, je izračunal, da bo se to prevedlo v približno 6-7 odstotkov recesivnih, BDP-ja recesivnih učinkov. Kaj to pomeni? Še višja stopnja brezposelnosti, mislim, na ravni celotne populacije in mladih, še več ljudi pod pragom revščine, še več ljudi brez zdravstvenega zavarovanja, še več ljudi brez neke vzdržne ravni pokojnin in tako naprej. In to je prihodnost, na katero Grčijo obsojajo varčevalni ukrepi. Dogovor z trojko. Zato je zagovarjam kljub vsemu trpljenju, za katerega se zavedam, da bi ga prinesel izstop iz območja evra. Zato zagovarjam izstop, ker obeta možnost boljše prihodnosti. Medtem ko ta pot je ne. Ja? Slovenija. Ne, tako pa ne bo šlo. Ima pa majico zad, tako da bomo pazljivo poslušali. Kaj pa lahko Slovenija, tukaj še na drugi strani, pridobijo od, od poroštva, ki smo ga dali za Grčijo, nekoliko 300? Kaj lahko Slovenija pridobijo od poroštva, od garancije? Lahko pričakujemo, da bo ta znesek da je v prihodnosti kako vrnen, ali bomo mogoče na kakšni drugi strani, na kakšni drugi način, kaj drugega pridobili, ali se bomo mogoče na kakšne diplomatske note bolj spopletelili zaradi tega, mislim, ali čez kompletu smo čez okom vrlo dejansko ta prinesel. Z vstopom ali izstop, torej z ohranitvijo Grčije v evroskupine ali s potencijalnim izstopom, se problem slovenskega, recimo, dolžniškega razmerja do Grčije tudi ne bo bistveno sumljiv. Ta denar je odpisan. Mi imamo z odpisi tako ali tako že izkušnje. Mi vedno koga odpišemo. To, kar smo odpisali grški dolg. Ne glede na to, da zdaj politično tega ne moramo priznati, ampak dejstvo je, da ko imate vi še enkrat, ta del, ki zadeva Slovenijo tako z neposrednim angažmajem kot z garancijo, je del tako imenovanega restrukturiranega dela dolga, ki ga ima Grčija do evra oziroma evroskupine ali do Evropske unije, če hočete. To se pravi, ta del lahko zaradi desetletij, ki so pred nami, po svoje seveda odpišete. Kar zadeva obrestne mere, ki je znižena na tako nizko raven, je ta izguba tako ali tako že ukalkulirana, kajti, če ste poslušali recimo finančnega ministra Križaniča, ki je takrat bil seveda odgovoren za to vrstno podpisovanje, je bila takrat obrestna mera bistveno večja, kajti konec konca je bil to sestavni del takratnih diferenc v obrestnih merah. Obrestno mero, ki je Grčija imela leta 2011, je bila na recimo zasebnih finančnih trgih 17-odstotna. Je ni gospodarske rasti, je ni glavnice, ki bi lahko pri takšni obrestni meri kadarkoli, kdajkoli v življenju, kdorkoli seveda odplačal. Pomeni, kar zadeva Slovenije, z katerimkoli položajem Grčije, je ta denar seveda dolgoročno odpisan, ampak na dolgi rok se ne vznemirjate. Na dolgi rok ne boste tega niti občutili, kajti to ni stvar tako imenovanih kratkoročnih zavez, ki vas pritiskajo. To, kar nas seveda lahko prizadane, je to, se pa strinjamo, seveda ohranjanje to vrstne, recimo, generalne opcije splošnega varčevanja, to so naši ZUJF-i, to so seveda naši fiskalni, recimo, ali drugi omejitveni faktori od pravil in tako dalje in tako dalje. Da, to je tisto, kar nas zadane. Grški dolg sam po sebi nas niti kar zadeva vračila, niti kar zadeva vračila, govorim glavnice, niti kar zadeva sicer letnih vračil obrestnih mer,
niti v pozitivnem, niti v negativnem smislu ne prizadane več. Obresti so preniske, da bi lahko karkoli tega dobili, in na drugi strani je glavnica restrukturirana tako dolgo obdobje, da od nje v kateri koli minimalni inflacijski stopni ne ostane realno na koncu od nje nič. Če imate za 1 ali 2% nominalne inflacije, je dolg, ki ga seveda vi po 40 letih realno še lahko pričakujete nekje na 15%. Ampak niče čez 30 ali 40 let o tem dolgu ne bo več govoril. Zato sem vam dal primer. Nominalno Slovenija kot del naslednice v določeni meri Jugoslavije je še danes v dolžniškem krogu restrukturiranja jugoslovanskega dolga konec 80-ih let. Dolžniško krizo v 80-ih letih je finančni kapital in center uprizoril za to, da je spravil na kolena tretji svet. Sedanja dolžniška kriza je tukaj zato, da spravi na kolena periferijo Evrope. To je politično orodje, politično orodje, če hočete, v tem se vsi strinjamo. Kar sem jaz hotel povedati je to, da je po svoje, z povsem ekonomskega vidika v danem trenutku celo stvar rešljiva, ker pomeni, da to toliko bolj kaže na stopnjo politizacije. In na drugi strani, da seveda na dolgi rok, kakršnakoli restrukturacija, ki je že po svoje izvršena, ne prinaša pravzaprav upnicam nobenih realnih možnosti za odplačilo. Grči kot dolžnici pa tako ali tako pravzaprav nalaga nekaj, kar teoretično nikoli plača. Tako da to je v bistvu nek začaran krok, ki pravzaprav nima nikakršnega ekonomskega smisla, ima pa politični rezon d'etre. In to je v bistvu edino, kar ga poganja. Tako kot poganja slovenski politični krok, pravzaprav velika debata, ki traja že 70 let, o seveda žrtvah in nežrtvah, recimo revolucije ali pa recimo osvobodilnega boja, etc. Ljudje, ki nimajo več pojma, ne, o tem, kaj se je zgodilo, berejo seveda zgodovinske interpretacije, imajo žive politične interese, zato se zgodba ohranja. In tako je tudi pri teh dolgovih. Dokler je možno z njimi politično instrumentalizirati stvari, jih imamo. V pravem ekonomskem smislu pa pravzaprav nimajo kakšne posebne teže. In to je tisto, kar je mogoče pravzaprav dobro vedeti. Se pravi, dolg je neodplačljiv, dolg je trenutno celo odservisiran v določeni meri in tisto, kar je iz tega možno sklepati, je, da to ni in ne bi moglo biti neko zelo, zelo neko temeljno stališče za pogajanje. Če se spomnite, zakaj pravzaprav je Grčija zahtevala dolžniško konferenco. Varufakis je to pravzaprav v svojih analizah tam v februarju, ne, ker je on pravzaprav izhajal iz zunanje plačilnih pozicij. On je rekel, Grčija rabi odpis dolga, da bo dosegla dolgoročno zaupanje investitorjev, ki so edini, ki lahko seveda tako ali drugače naznotraj v Grči ali nazven od zunaj seveda zaženejo investicijski cikl, s pomočjo katerega bo Grčija seveda tako ali drugače potem zmogla recimo neko gospodarsko rast in seveda s tem seveda se v osnovi postavila stvari, kar zadeva tekoče potrošnje in tekočega financiranja te potrošnje. Kajti Grčija ima, pazite, dva velika neravnotežja, dva deficita. Zdaj, mi smo se danes predvsem pogovarjali o političnem deficitu, ne, ki je zelo problematičen. Pa on ima seveda krati deficit, jasno, na proračunu in ima plačilno bilančni deficit, ki je seveda izjemno problematičen. Ne. In to je tisto, kar šteje, zlasti plačilno bilančni deficit, šteje z vidika plačilne sposobnosti Grčije do same sebe ali seveda do druga druge, kajti nekje jo ga mora v bistvu zapolnjevati. Zdaj pa, Amerika ima tudi plačilno bilančne deficite, pa jih zapolnjuje seveda jasno na monetarnem področju s posebnimi akcijami. Če Grčija, če se pa popolnoma strinjamo, ima veliko več možnosti preživetja, seveda z lastnim monetarnim sistemom. Trenutni konstelaciji, niti monetarni, niti fiskalni, niti z velika razvojnih politik je obsojena pri sedanjih pogojih na natančno to, kar se je danes zgodilo v teh 5 letih. Popolnoma jasno. Treba je samo upati, da Evropska unija ni več sposobna nadaljevati to vrstno politiko. Ker je ona sama po 4-5 letih
prišla do skrajnih meja vzdržnosti tovrstnih ekonomsko-političnih ukrepov. In zanimivo, da so vse analize, ne, pogledajte Svetovno banko, ona se je pokesala, ona je napisala, ampak ko je bilo pa treba rešiti vprašanje, ali bo tekoči obrok treba vrniti, se je postavila, seveda, na najbolj ortodoksno stališče. Češ, tukaj ni mogoče popustiti. Čeprav je mednarodni sklad javna institucija, globalna, ECB je javna institucija, evropska. Skratka, gre vse za tako imenovani globalni javni dolg, ki je bil servisiran v odnosu do privatnih finančnih institucij. In bi ga lahko seveda tudi z medsebojno poravnaval. Zelo enostavno bi seveda nekdo posodil direktno, ni treba preko Grčije, ne? Da bi odservisiral recimo v tem hipu, recimo tako imenovani evropski dolg, ne da bi Grčijo seveda tretiralo, ker bi to lahko mednarodne institucije prevzele same, Grčijo pustile seveda v dani situaciji, jo normalizirale, Grčija nima niti z vidika likvidnostne situacije, to veste, da smo že govorili, niti z vidika trenutnega, takvalnega kvalitativnega popuščanja, ona ni v programu. Grčiji so dali poseben status in jo obsodili preprosto. To mislim, da je bila velika, morda tudi podcenjujoča napaka, da seveda, jasno, grški vladi, vete, tako, to ni ta čudovita simbioza, ki vlada med finančnim ministrstvom in recimo Banko Slovenije. Ne? Tam gre za opozicijske vloge. Pomeni banka, grška centralna banka je danes v absolutni opoziciji do grške vlade. In je seveda ekspozitura, mimo glede seveda jasno, Evropske centralne banke in seveda še česa druga. Tako da hočem reči, tukaj je nekdo vse z ekonomskega vidika, politično ekonomskega vidika, o čemer je tudi kolegica Zaustrih govorila, jasno, veliko stvari, ki je odprti, ki pa krati veliko stvari, ki je rešljivi, pa krati veliko stvari, na katere je popolnoma jasno, da tako trajati ne morejo. Zdaj za Grčijo jasno, da se je seveda odločila, da bo nekako ustrajala na sedanji trajektoriji, ne glede na to, kolikšne bojo posledice na političnem področju znotraj nje, ampak dejstvo je, da Evropa najbrž ne more ustrajati tako, kot je ustrajala v zadnjih 4-5 letih. In to je morda grška in še kakšna druga priložnost. Grčija je pa hotela seveda najbrž doseči spremembo, še enkrat, evropske politike, to je stvar tudi te, če hočete, razrednega političnega vprašanja, konec koncev, glavni cilj evropske politike, zlasti Nemčije, je politično zrušenje te vlade. Lahko bi bila popolnoma drugačna pozicija, če bi seveda bila politična konstelacija, recimo, oni so seveda upali, da se tisto, kar se je zgodilo januarja, ne bo zgodilo, kljub temu pazite, da so že takrat, pred, od oktobra 2014, ima Grčija znotraj programa še posebno status. Že takrat so zavrnili, ker niso zaupali, pravzaprav niti seveda samo razlog, kako se bo stvar išla, kaj šele, da bi se zgodila neka tako prelomna situacija, da bi zmagala recimo grška levica z Sirizo na čelu. Že takrat je bila Evropska unija pravzaprav je imela novo, da tako rečem, na zavorju. Potem se je šlo pa, tako kot bi rekli, v avtomobilskem športu za stakato. Ne, se pravi, pritiskate na zavoro, malo pritiskate na gas in tako dalje in s tem so jih seveda postavili v položaj, ki preprosto, še enkrat govorim, z finančnega vidika in to tekočega, ne onega, ki ga se obremenjuje blazno, kaj se bo zgodilo z grškim dolgom in tako dalje. Ne gre za srednjeročno, ni za dolgoročno vprašanje, gre za kratkoročno vprašanje, to je tisto, kar je najbrž v danem trenutku pocenila tudi nova grška vlada, nekaj, kar je bila pripravljena zanka, ne glede na politični izid v mesecu januarju, za vsak slučaj, in nekaj, kar so seveda potem izkoriščali v naslednjih 4 mesecih, tako da je bilo seveda na koncu pravzaprav popolnoma jasno, da bo prišlo, če je politična odločitev, da Grčija še ostane noter in to približno je zdaj, rekel, še enkrat pravim, za moj okus, ne zaradi tega, ker bi bila to nemška opcija, Nemčija je bila pripravljena tvegati tudi to, zato da ohrani svoj dominantni politični položaj v Evropi. In zdaj je zdaj vprašanje, kdo bi bil na drugi strani sposoben pravzaprav znotraj Evropske unije organizirati nek proti tabor, ki bi seveda to vrstno politiko zaustavil. Francija, Italija očitno niso bile sposobne. Center
Benelux, Grči, torej Nemčija in del seveda skandinavskih držav, ne. Poljska je seveda dobila politično nagrado za svojo populistično vlogo in to je bilo to. Spravi, vse ostalo pravzaprav ni bilo možnosti. Niti jo Siriza pravzaprav niti intenzivno ni iskala kot alternativo. Zdaj, če smo zelo v duhu komunizma, ne, za katero mislim, da je njegov glavni problem, konec koncev tudi slovensko, da tako rečem zdaj, zelo simpatiziram, sporno, je oblikovanje, pazite, politično-ekonomske alternative. Moramo imeti. Grčija je imela, ima še danes B plan, če bi ga imela, pomeni radikalno zasukati ekonomski sistemi. Morate li potem dejansko do konca za lastno valuto, z seveda podržavljanjem firm in tako dalje in tako dalje. Ali lahko v dani strukturi pravzaprav zdržite, ne vem, ali vas bo dokoli potem internacionalno podprl. Vprašanje, ampak gotovo si zaslužijo za ta pogume, pa je to lahko morda njihova edina alternativa. Morda bo prišlo do kritične točke nekoč ali danes ali jutri, ne nekoč, v Evropi, ko pravzaprav ne bo drugega izhoda in Grčija je morda blizu tega, da drugega izhoda preprosto ni. Ko pa stopiš, moraš stopiti pa do konca. In tisto, kar je problem levice, zdaj tiste, ki se ima za levico, pa tista, ki pravzaprav je. Ne? In Siriza je na nek način del tega. Tudi naši kolegi in prijatelji tukaj v Sloveniji so del tega. Ne, kakšni njihovi seveda partneri v drugem delu levega spektra. Je, da morate imeti alternativo. Zdaj, mi še vedno živimo v svetu, ker se zdi, kot da ni alternativa. Alternativo pa pomeni imeti na političnem, imeti na ekonomskem področju. Če se spomnite leta 1917, ki se ga tako radi spominjamo danes, 4 leta so potrebovali takratni komunisti v Rusiji, da so seveda rodili leta 1921 nek novo ekonomsko politiko, s katero so šli v prve kompromise iskanja te ali one oblike seveda normalnega delovanja, kajti v tistem ekstremu tudi ni šlo. Ne? In pomeni, zdaj, če pustimo to zgodbo, da moramo danes imeti neko realno alternativo. Monetarno, fiskalno, industrijsko, postindustrijsko, razvojno in tako dalje. Grčija je po svoje specifičen primer, ker je, pazite še enkrat, to je otoška država. Specifika otoških držav, kdorkoli Grčijo pozna, nekaj malega, trdim, da jo poznam, ker sem 4-5 let jadel po otokih, živel tam in tako dalje, čutim drugače, neko prijateljstvo in solidarnost z Grki tudi po tej plati, ampak hočem vam povedati, to je popolnoma nekaj drugega, kot imeti neko kontinentalno državo ravninskega tipa, tudi možnosti za preboj so tam seveda mnogo slabše, ker je ta avtonomija seveda mnogo večja. Hrvaška, recimo, je naša bližna soseda, to zelo dobro ve in se tega tudi zelo dobro zaveda. Ne? Se pravi, govorim o njihovem razvojnem modelu. Ne? Svoji razvojnem modelu otoške države, še da podarjam, je malce različen od kontinentalnega, na katerega pravzaprav mi običajno potem preslikavamo vse te zgodbe. Ok, jaz bi na tej točki vprašal, za zadnji krog rok iz občinstva, koliko jih imamo, dajte prosim dvigniti roke. Ok, imamo 2. Matjaž, mislim, da ti si bil prvi. Ok, živo. Ja, jaz imam v bistvu zelo kratko vprašanje, ne vem, koliko bo dal pregovor. Ampak, zdaj smo slišali, zlasti strani profesora Kovača, da Siriza na nek način je pač ubrala neko pot, ki se zdi ta hip edina v trenutni konstelaciji pogojev. Po drugi strani pa, da luč na koncu tunela je v tem, da Evropa ne more več dolgo strajati, da smo prišli do skrajne točke. Zdaj, mene v bistvu zanima, a se da utemeljiti to stališče? Ker jaz že 5 let imam občutek, da imamo do skrajne točke, pa pa nikdar ni skrajna točka. Skratka, zanima me, kaj je danes tazga, kaj so indici, da je ta točka skrajna? Skratka, kaj so indici, da Evropa ne more naprej v tem, kar počne? Gledajte, zelo preprosto. Evropski program v 90-ih letih je imel neko temeljno protislovje. On je šel na eni strani v širitev, se pravi,
novih in novih držav stopnja različnosti je postala vedno večja. In krati je dobil idejo izjemne poglobitve in zato izbral pravzaprav ekonomsko sredstvo monetarna unija. Monetarna unija kot ekonomsko sredstvo tega združevanja nima možnosti za normalno preživetje, če nima za seboj seveda tako navanih transfernih in transmisijskih mehanizmov. Ne gre za vprašanje morale ali etike, ali kako li to lahko odpira novo politično agendo. Gre za čisto ekonomsko vprašanje izgradnje konsistentnega ekonomskega sistema, ekonomskih politik. In tako imenovani transferni mehanizmi so nekaj, da vi lahko prelivate kadar sredstva med državami, ki so tako različne, mimo glede, proračun kot eden izmed najbolj pomembnih transfernih mehanizmov ima v Evropi odstotek BDP-a. To je tako, kot če bi se preselili v 16. 17. stoletje v evropskem kontekstu, skoraj da ne bi mogli na primerjavi. To je najmanj 10%. Lahko si zamislite razpravo, ki je bila zelo pereča ob novi tako imenovani finančni perspektivi v Evropski uniji, šlo je za nič celih 2% navzgor ali navzdol, zmagala je potem opcija, da seveda ne morete iti na 1,2%, ker so pravzaprav krizne razmere tiste, da potreba, da je potrebno tudi na evropski ravni vrčevati. Nimate drugih transfernih mehanizmov. Transmisijski mehanizem pomeni, da ne morete vi delati stvari samo skozi obrestno mero, samo skozi količino denarja, obtokov in tako dalje, ampak morate imeti seveda celo vrsto drugih mehanizmov, s pomočjo katerih vi finančne tokove usmerjate. Nič od tega v Evropski uniji ne funkcionira in ne more funkcionirati. Ideja, zadnjič izražena v skupnem pismu, ne, najvišjih petih predstavnikov Evropske unije, pa gre k temu, da je pravzaprav, da je v Evropi premalo tako imenovanega združevanja ali unije. Naštevamo bančno, naštevamo zdaj, fiskalno, ki je, kot vidite, mrtva črka na papirju, ker ne more biti dejanska, ker nima transfernih mehanizmov. Celo tisto, kar smo dali za razrešitev. Sedaj tako hočem vam povedati, da je Evropska unija trenutno konstrukt, ki politično-ekonomsko ni vzdržna. Da imamo danes manj politične integracije, da je pravzaprav politični deficit največja rana v primerjavi s temi ostalimi deficiti. Mimo glede, plačilno-bilančni deficit, ne, ali neravnotežje, do leta 2014 sploh ni eksistiralo kot potencialno neravnotežje znotraj silovite agende analiz neravnotežja v Evropski uniji. Pomeni, da vi eden izmed vitalnih segmentov ekonomskega transfernega sistema, transmisijskega sistema, kajti jasno v tem primeru plačilna bilanca je transfer in seveda transmisija, da ne verim seveda globje, preprosto ne deluje oziroma ni upoštevano kot orodje. Z eno besedo. Ta kriza je pokazala in dokazala, da Evropska unija s to konstrukcijo, ki se je lotila v 90-ih letih, se je pravzaprav ustrelila v koleno. Tako nadaljevati ne more. Bilo je samo vprašanje časa, ali bo to doživela ob malo resnejši krizi, ali se bo seveda stvar začela zapletati kjerkoli druge. Zato pravim, edina možnost za preživetje tega ne bo prva monetarna integracija, ki bo seveda propadla, je, da skuša najti rešitev znotraj svojih socialnih okvirov. Trenutno te volje in te sposobnosti politični voditelji v Evropi ne kaže. Grčija je torej dala to iniciativo in seveda ni uspela, ker so jo osamili. Ne? To je edino, kar vam lahko seveda rečem. Ekonomskih politik na nacionalni ravni ni mogoče voditi. Mi smo v 90-ih letih še govorili o konvergenci. Danes o konvergenčnih pravilih in politikah ne govori nihče več. Vi imate danes poizkuse tako imenovanih skupnih investicijskih projektov, za katere so po obsegu, po strukturi, po načinu, kako smo se to lotili, je popolnoma jasno, da seveda ne pomenijo nikakršne rešitve, ampak nov problem. Zato trenutno ena stvar, ki se je v zadnjih letih lotila Evropska unija, kot možno potencijalno rešitev Evropske unije, pravzaprav ni rešitev, temveč je del problema.
problemi se poglabljajo. In trenutno pravzaprav je edina šansa, da Evropska unija seveda v take ali drugačne konstelacije to spoznajo. Zato pravim, da je skoraj da bolj verjamem v to, da bo Velika Britanija z svojim političnim pritiskom in svojo politično premetenostjo, pa konec koncev tudi z vedenjem, kako se lotiti političnega posla, vendar ne moramo vedeti, da je izkušnja Velike Britanije pri vodenju evropskih politik, pa seveda izkušnja recimo ne grške vlade pri poizkusu in na nek način sprememb evropske politike bistveno drugačna. In bistveno več možnosti je tukaj. Kljub temu, da je seveda zdaj to, kar je seveda nov paradoks, ne, da je vloga Grčije z to vlado bila izrazito prosvetljena, da je seveda nosila neko novo upanje v drugačnost, imela nek političen naboj, medtem ko bo seveda angleška opcija seveda zelo pragmatična, bo morala tudi skrajno, lahko bi rekli, ekonomistična, ne, ampak zna prinesti pravzaprav tisto željeno spremembo, ki jo Evropska unija danes mora doživeti, pa nima seveda kritične politične volje znotraj tega. Še enkrat pravim, danes je treba, če želi seveda Evropska unija sama sebi dobro, mora evropski projekt, ki je bil spočet zaradi nemškega vprašanja, rešiti in razrešiti tako, da bo zamenila Nemčija. V njeni politično-ekonomski vlogi. Veste, da o ECB odloča ustavno sodišče, da ji določa, pravzaprav, pustimo zdaj vpliv Bundesbanke znotraj ECB-a, pustimo ureditev ECB-a, ki je zdaj postala ključna pri grški krizi zdaj na koncu, ne, ker je to, kot sem rekel, bila predvsem kriza likvidnostnega pritiska, ki je dokončno zrušil namere, lahko bi rekli Ciprosove vlade, da bi lahko kakorkoli počela, ker je konc koncu se preprosto očitno je klecnila pred bremenom tega, da bo jutri morala zapreti še kaj drugega od bank. Ne? In seveda, na drugi strani ni bilo prave alternative, to ni bila stranka, ki bi imela izdelan scenarij. Ima pa kritično intelektualno maso, torej kritično intelektualno znanje, ki pa ga seveda ob Grči, ob seveda Ciprosovi vladi lahko konstruirati. In Varoufakis je bil eden izmed teh ljudi. Drugače je pravzaprav možno imeti, za razliko od Slovenije, veliko, veliko več idejnih rešitev. Pa seveda moramo priti do praktičnih možnosti in brez pomoči od zunaj, no je da je grška pomoč, da je evropska pomoč, je seveda takšna struktura gospodarstva in tak seveda način, kot ga Grčija je do sedaj v razvoju vodila, seveda dejansko izjemno problematičen in težak in skoraj da si ne upam reči, da bi katerakoli politična opcija lahko brez zunanje pomoči seveda zmogla ekonomsko razvojni obrat. In očitno je klecnila tudi Ciprosova vlada. Ok, še vprašanje v prvi vrsti. Sicer se je bila že dosti dolga debata, no, ampak mogoče vseeno en vidik, o katerem pa danes ni bilo govora, namreč Siriza, ki zdaj govorimo o Sirizi, je ena izmed alternativ. Jaz mislim, da Grki so pred enim letom je bilo to dosti nezamisljivo, da bi recimo Siriza zmagala. Grki mislim, da so glasovali za Sirizo, ker so pač razočarale prejšnje opcije, Nova demokracija in socialisti, vemo, da so tudi v času vrčevalnih ukrepov so še vedno glasovali za Novo demokracijo. Zdaj druga opcija, ne, druga nevarnost, ki jaz vidim, pa je to, zdaj Siriza je razočarala volivce, ne, tukaj s tem, kar je storila zdaj, kar je sprejela, v bistvu vse, kar je prej zavračala. Ne. Na drugi strani imamo Zlato Zoro, ki jo se mi zdi prevečkrat zanemarjamo oziroma se delamo, kot da ne obstaja, ampak obstaja, je realna opcija, je tretja največja politična stranka v Grčiji, je pripravljena celo, mislim, da če bi pač na prevzemu oblasti. Tudi je treba povedati, da v Grčijo prihajajo na množice beguncev, tukaj je Grčija tudi sama, ne, Evropska unija tukaj ne pomaga, tako da recimo tukaj Zlata Zora ima pač odgovor, ki si ga mi ne želimo, ampak ima pa odgovor. Ne. Tako da tukaj jaz vidim nevarnost, ne, ker v bistvu
mislim, ne gre samo za Siriza, ja, ne, ampak gre tudi za druga, za desnico. Vemo, tudi desnica tudi druge v Evropi dobiva na moči, Francija, Mađarska. Pač, tako da, no, sem to, ki je bila moja pripomba, o tem nisem danes nič kaj slišal. Tak, komentar potrebuješ še dodatek komentar? V tem primeru bi počas zaključil. Bi se zahvalil vsem štirim sogovorcem za sodelovanje. Mogoče čisto za konec, še ena runda kratkoročnih, hitrostrelnih napovedi, kaj se bo dogajalo v naslednjem tednu dni. Ni treba blazno elaborirati, ne bom vas držal za besedo, ampak čisto mislite, da bodo kakšni zapleti pri sprejemanju trenutnega paketa v grškem parlamentu, v katerem drugem? Jaz se zdaj ne bi upal napovedovati, kaj se bo zgodilo v grškem parlamentu, mislim pa, da kar zadeva evropskega paketa in tudi načina, kako se bo zgodba procesirala, mislim, da bo šlo po teh ustaljenih poteh, ki jih evropska birokracija pač obvladuje in mislim, da glede tega pravzaprav velikega manevrskega prostora ni. In kot rečeno, zgodba je bila pravzaprav že ob koncu junija relativno jasna, kako se bo razvila. Tudi sam sem ukvarjam s futurologijo, sem po izobrazi politolog, ampak mislim, da se pač vsaj te ključni koraki že pokazujejo. Namreč v sklopu tega dogovora, ki ga je sprejelo Sirizino vodstvo z trojko ta vikend, včeraj zima danes, je tudi to, da mora prvi paket reform spraviti skozi parlament in jih začeti izvajati do srede, torej te srede. Potem naslednji, potem do 22. julija, skratka roki so izredno kratki. In tudi te reforme, ki jih zahtevajo že do te srede, niso majhne. To je recimo nek posegi v pokojninski sistem, to je potem recimo dvig davka na dodano vrednost, to je osamosvojitev, tako rečeno politična osamosvojitega urada grškega in tako naprej. Tudi med drugim recimo uveljavitev fiskalnega pravila, kot ga recimo tudi poznamo pri nas, ki potem pomeni avtomatično res uporabo grško, če bi slučajno ne bi dosegli svojih ambicioznih proračunskih, zastavljenih proračunskih presežkov, primarnih vsaj. Torej, ta sreda je ključna in zato ni naključje, da je ta splošna stavka sklicana ravno za sredo, ko bo odločanje v parlamentu, to je neke vrste potem politični pritisk grške civilne družbe na politične procese, ki potekajo v parlamentu. In tukaj je pomembno še enkrat podariti to, da Siriza nima več večine v parlamentu. To večino je efektivno zgubila prejšnji teden, ko se je del Sirizine poslanske skupine protestiral podpreti bianko menico Sirizinega vodstva za pogajanje v strojko. Dodatnih 15 poslancev Sirizine poslanske skupine pa je napovedalo, da bo tako naredilo v tem tednu, če bo res sprejet takšen dogovor, kot se je napovedoval in dejansko se je sprejel še hujši dogovor. Skratka, mislim, da že sreda je ta prvi mejnik. In tudi recimo to, kar je ključno, je torej na eni strani, kako bo Cipras oziroma njegovo vodstvo, njegov krog uspel konsolidirati notranjo situacijo v Sirizi sami, v stranki. Drugo pa je, koliko bo uspešna mobilizacija proti vodstvu oziroma njenem dogovoru na strani civilne družbe oziroma družbene ekipe. Mogoče še Borut in Boštjan? Jaz še samo mislim, da je s tem, kar se je včeraj zgodilo, dobila Siriza 3 leta časa. Namreč ta dokument, ki se ga oni sprejeli, če ga preverite, je zelo splošen, nič ne moramo sklepati, niti zakaj se bo šlo, konkretizacija še ne sledi. Vemo, da gre za en večji, torej, za večji program pomoči, za 3-letno obdobje. In zdaj, oni so rekli v začetku, ne rabimo denarja, rabimo čas. Ne? Imamo občutek, da bodo te debate še tekle, da se ne bojo končale ta teden, ne ta mesec, da še pošlo in da še pošlo. In če bo jim zdaj tukaj uspelo, v tem času z nekimi svojimi alternativnimi ukrepi, spodbuditi kazen, gospodarsko rast in tako naprej, na primeren način razporediti vremena, to je po mojem potem največji strah vseh ostalih, torej da njim uspe, potem bo to uspelo.
Ja, moje stališče je diametralno nasprotno, pa mislim, da je že Rok dosti stvari nakazal, jaz bi odgovoril z dvema citatoma. Eden gre nekako takole, pod nebom vlada kaos, situacija je odlična, ta je kitajski, drugi je pa španske državljanske vojne, če se ne motim, je pa situacija je katastrofalna, moramo narediti naslednji korak. Tako da to je bi bil moj odgovor. Bi pa mogoče sam še za konec malo zlorabil vprašanje, pa se referiral na prejšnje dve vprašanje iz publike, o tem, kdaj bo EU spoznala, da je v zmoti in o tem, kaj narediti, da ne bodo pač stranke skrajne desnice dobile svoje politične priložnosti. In mislim, da je ključno, da začnemo razmišljati izven okvirov Evropske unije, da začnemo razmišljati o tem, kdo bo vodil dezintegracijo, ker ukolikor ne bo vodila levica in skušala voditi dezintegracijo, tako, da bo dejansko šlo tudi za emancipacijo podrejenih razredov, torej da bo šlo v korist večine ljudi, bo to dezintegracijo verjetno vodila desnica. Tako da, to bi mislim bilo vse z moje strani. Hvala lepa, na te točki bom zaključil debato. Čestitke vsem, ki ste zdržali do konca, pokazali ste vsaj tako veliko potrpežljivost, kot smo videli v noči iz nedelje na ponedeljek. Nedvomno pa situacija je zanimiva tudi naslednje dni, tako da ob kakej priliki še kdaj. Hvala lepa.